Lep pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Nastja Vidmar in začenjam uvodno predstavitev z naslovom Subverzivna umetnost kot nemožnost v zgodovinskem procesu. Zdaj, glede na to, da razumem zgodovino kot proces, v bistvu življenje kot nek proces, bom v bistvu tudi svojo prvotno zastavitev nastopa na tem simpoziju predrugačila in ne bom poskušala govoriti o umetnosti kot subverzivni, ampak bom v bistvu poskušala iskati ta moment subverzivnega oziroma ta potencialni emancipatorični moment v sami povezavi med umetnostjo in marksizmom. Zdaj samo to vez med umetnostjo in marksizmom bom obravnavala v kontekstu kritike politične ekonomije, ki je v tej razpravi ključna in sam prispevek v bistvu razdeljujem na tri ključne poudarke. V bistvu začela bom z umetnostjo, poskušala bom razumevati umetnost skozi različne avtorje. Nadalje bom v bistvu podarila nekatere nastavke, ki so ključni in mimo katerih ne morem biti v tej razpravi. Znotraj umetnosti bom izpostavila umetniško smer gledališče, zaradi tega, ker smo družba, ki percepira skozi vizualno in kjer je pomemben pač pogled kot tak in gledališče nastopa na tej točki kot to, da nam nekaj prikazuje. Zdaj, gledališče lahko razumemo skozi več različnih nastavkov. Jaz ga osebno razumem kot, recimo, kot neko gledališko predstavo, se pravi, kjer se nekaj lahko ogledujemo. Po drugi strani pa lahko gledališče razumemo kot neko prispodobo za razumevanje družbeno-politične realnosti, kjer v bistvu skozi samo strukturo, skozi samo formo in skozi samo odnos med akterji, se pravi med umetniškim delom, se pravi predstavo, med umetnikom in pa med gledalcem, lahko razumemo to neposredno vez, ampak o tem bom pozneje govorila. Nadalje bom poskušala razumeti oziroma umestiti umetnost v konkretno družbeno-politično-kapitalistično realnost, ki v bistvu temelji na temu, da sledi k poblagovljenju praktično vsega, kar se pred to mašinerijo znajde in tudi sama umetnost in umetnik in hkrati umetniško delo postane neko sredstvo za reprodukcijo in produkcijo same kapitalistične realnosti. No, kot v zadnjem delu pa bom v bistvu nakazala to trenutno svetovno-sistemsko krizo, ki v bistvu glede na to, da je vse obsegajoče in v bistvu na nek način izpolni tisto Marksovo pričakovanje o realizaciji svetovnega trga, odpre ta enormen prostor, ki je izjemno kreativen za premišljanje obstoječe realnosti in hkrati možne alternative obstoječemu, ki nikakor ni dokončno in ki v bistvu bazira na tej spremenljivosti. No in če kar začnem s tem v bistvu, kaj umetnost je, oziroma kje se skriva ta vez med umetnostjo in marksizmom. Jaz jo razumem skozi pogled nazaj, skozi ta retroaktiven zgodovinski oziroma historičen pogled, nekaj takega, kar v bistvu Badiou v svojem delu 20. stoletje nakaže, ko v bistvu poskuša razumeti 20. stoletje skozi umetnost. In se mi zdi, da ta ključna vez med marksizmom in umetnostjo seveda v grobem pomeni ravno to, da poskušamo gledati svet skozi umetnost. In ni dovolj seveda, da svet zgolj gledamo skozi umetnost, ampak da ga opisujemo, da ga razumemo, da ga premišljujemo skozi umetnost in ne nazadnje tudi, da ga predrugačimo skozi umetnost. In kot pravi Brecht, svet je opisljiv samo, če ga razumemo kot predrugačljivega. In ravno ta predrugačljivost oziroma ta sprememba, ki jo vez med marksizmom in umetnostjo izraža, je ta kreacija novosti, ki temelji na predhodnem. Se pravi, gre za to, da ta sprememba, ta novost, vedno skriva ta historičen naboj, ki ga lahko razumem skozi Hegelovo rabo termina Aufhebung, ki seveda pomeni, da nekaj odpravimo, hkrati pa gre za to, da ima to dualistično konotacijo, da nekaj, kar je že bilo realizirano, pač ohranimo, nek segment, ki je ohranil, ga ohranimo, samo možnostjo ponovitve pa seveda prekinemo, ker nikoli ne pride do ponovitve kot take. Se pravi, da na koncu v bistvu pride do presežka in ravno zato na tem delu kot ključno navajam to pomembnost obravnave že ustvarjenih del, pač v smislu
pomembnosti nekih teoretskih konceptov in samih umetniških del. Se pravi, gre za kreacijo novosti v smislu Aufhebunga. Zdaj, za samo razumevanje vezi med marksizmom in umetnostjo je potrebno razumevati pozicijo, ki jo umetnost, umetniško delo in pa umetnik ima v družbeno-politični realnosti oziroma v konkretnem zgodovinskem momentu. Gre za to, da umetnost nikoli ni neodvisna od okolice, ki jo obdaja. Oziroma, da so umetnost in pa umetniško delo, da so vedno produkt nekih obstoječih razmerij v družbi. Se pravi, na tej točki delo kot tako ni osrednje pomembno, če ga ne obravnavamo znotraj neke okolice, v kateri se realizira. Gre za to, da izpostavljam ti zgodovinski moment, v kateri se realizira, oziroma v kateri nas pride do ne vem, da se oblikuje nek umetnik ali pa umetniško delo. Se pravi, da samo razmerje med okolico in umetniškim delom v bistvu je prepredeno z nekimi antagonizmi, s konflikti, ki omogočijo nastanek nekega dela. No, zdaj samo umetnost razumem skozi dva posameznika, skozi Srečka Kosovela in Bertolda Brehta. Kosovel pravi, da je umetnost živo spoznanje, Brecht pa v bistvu nakaže v 20. stoletju, ko prekine z takrat obstoječim meščanskim gledališčem, nakaže na možnost realizacije nečesa novega v trenutku, ko je nekaj novega v bistvu nezamisljivo. Se pravi, on skozi epsko gledališče poudari ta užitek v spoznavanju, ki je temelj oziroma ki je predpogoj za predrugačenje. Se pravi, oba avtorja, ki jo izpostavljam, v bistvu na nek način izpostavljata to spoznanje. In recimo, če mislimo vez skozi vez med umetnostjo in marksizmom, skozi to, da gledamo svet skozi umetnost, pomeni, da poskušamo razumeti realnost, družbeno-politično realnost in recimo obstoječo kapitalistično sistemsko ureditev, da poskušamo spoznati, kaj nas obdaja in kaj je realnost, v kateri smo, oziroma ta zgodovinski moment. Ali pa še bolj primerno je, če uporabim spoznavanje zaradi svoje nedovršenosti oziroma te kontinuitete, ki v bistvu upošteva neke spremembe v družbi in ki jih vključuje v svojo razpravo ali vključuje v svoje delovanje. No in zdaj na tej točki izpostavljam znotraj umetnosti umetniško smer gledališče, ravno zaradi tega, ker smo družba, ki percepira predvsem skozi vizualno, in razumem samo gledališče, ki nastopa pred televizijo in pred filmom, ravno zaradi te svoje neposrednosti, zaradi tega, ker pride do tega odnosa med posameznikom oziroma gledalcem, med umetniškim delom in pa umetnikom, kjer pride v gledališču, se pravi v tem prostoru, ki ponuja neko izražanje, pride do tega golega srečanja. In zaradi tega je gledališče izredno pomembno, če ga razumem recimo skozi Gramscija, ki pravi, da je gledališče družbeno izjemno pomembno. In Gramsci seveda pravi, da je gledalec v gledališču, da v gledališču sedi kot nek ubežnik, se pravi, beži pred vsemi družbenimi treni, beži pred družbeno-politično realnostjo, ki ga ražali, poniža in utrudi in da se pač najde v gledališču zato, da si spočije, da se zabava in da se pripravi na nov delovni dan. Se pravi, da lahko doprinese k reprodukciji samega obstoječega sistema. No, zato bi na tej točki obračunala z nekim gledališčem, ki postopa kot neka zabava, kot nek prostor za družabni dogodek in bi v bistvu naslovila na gledališče, ki apelira na tiste oziroma ki naslavlja tiste, ki ne mislijo brez razloga, se pravi, naslavlja tiste, katere Rancière imenuje potencialne nosilce kolektivne družbene prakse. Se pravi, na tej točki seveda izpostavlja materialistično gledališče, ki se odmika od gledališča, ki v bistvu je neko zatočišče za otojene posameznike, oziroma gledališče, ki nastopa kot neka utelešena misel. In seveda gledališče lahko razumemo s tem, ko nam nekaj kaže, se pravi, mogoče, da vidimo, da nam prikazuje neke podobe v družbi. Hkrati gre za to, da gledališče kot tako ne reproducira vidnega, ampak naredi vidno.
in naredi prisotno tisto, česar se drugače ne vidi. Se pravi, da omogoči, da se vse te skrite realnosti kapitalizma, da se jih razgali in da se jih približa nekomu, ki je seveda odtujen oziroma ki upošteva te samoumevnosti v družbi in ne preizprašuje tega, kaj se okoli njega dogaja. Se pravi, gledališče vključuje svoje gledalce in ne v smislu, da jih vključuje kot neke ljubitelje umetnosti, ampak jih vključuje kot subjekte, ki vidijo in kot subjekte, ki so vključeni v tisto, kar gledajo. Se pravi, govori na to, naslavlja to reakcijo, kjer posameznik ni zgolj posaden na nek sedež, kjer odtujeno ogleduje neke podobe, ampak da hkrati, da se aktivira in da postane aktiven v tem smislu. In na tej točki vidim ta marksističen preobrat oziroma ta realizacijo marksističnega pogleda, ko se gre iz same refleksije v dejanje. Se pravi, gre za neko refleksijo tega, kar sem prej omenila, se pravi, gledati svet skozi umetnost, poznavati svet, svojo okolico skozi umetnost in na koncu seveda pride v samo dejanje. Se pravi, v smislu gledališča gre za to emancipatorično pozicijo, da gledališče nastopa kot nek preoblikovalec pogleda oziroma omogoči, da neke podobe, neke figure, ki gledamo na specifičen način, se pravi, ki so ideološko podkrepljene, da se jih pogleda na drugačen način oziroma da se zamenja zorni kot pogleda. No in glede na to, da smo družba, ki percepira skozi vizualno, se mi zdi, da je ključen v tej družbi, da je ključen pogled in ta pogled je nenehno pod nadzorom. Ni tukaj pomembno, kdo pogled usmeri, ampak kam je pogled usmerjen, kaj so tiste podobe. In ravno zato sem prej v bistvu izpostavila to gledališče kot prispodobo za razumevanje družbeno-politične realnosti, zaradi tega, ker nastopa na tej točki, da gre za to razmerje, kjer je posameznik interpeliran, če govorim skozi Aldiseja, interpeliran v točno določen subjekt, se ga posede na točno določen sedež, kjer je seveda distanciran od tega, kar se na odru dogaja, se pravi gre za to, da so tiste figure, ki se prikazuje na odru, ideološko motivirane in ideološko nastavljene in da v bistvu gre za to, da je posameznik odtujen od tega, nima te akcije, da bi spremenil te podobe, ne more vplivati na njih, hkrati pa nima vedenja o tem, kaj se v zaodrju dogaja oziroma kaj so te ideološke platforme, ki omogočajo točno določene figure, ki se pač prikazujejo. Se pravi, gre za to, da se s tem na ta način skrije ta realnost kapitalizma, katera ni vidna neposredno. In v bistvu sam to, da gledališče omogoči, da se pogleda drugače, nastopa kot neko diametralno nasprotje te neoliberalne predstave oziroma molitvici, da alternative obstoječemu ni. In za ta namen v bistvu izpostavljam to brehtovsko nemožnost, ki jo tudi izpostavljam v samem naslovu, se pravi, gre za to nemožnost, ki ne nastopa kot neko nasprotje možnosti, ampak možnost kot tako še omogoči. Se pravi, gre za to alternativo, ki jo ponudi v smislu, da gre za alternativo celotni situaciji, ne zgolj nekemu delu. Se pravi, alternativo celotni situaciji z njenimi danimi možnostmi in nemožnosti. Se pravi, nastopa na tistem en korak naprej od same možnosti. No in v bistvu glede na to, da razumem gledališče, da nastopa kot preoblikovalec pogleda, je v bistvu potrebno nakazati tudi, na kakšen pogled apeliram, ko govorim o tem, da je potrebno pogled preoblikovati oziroma kater pogled želi gledališče preoblikovati oziroma na katerega kot tak reagira. Zdaj seveda mislim s tem na ideološki pogled oziroma neko ideološko oblikovanje bodi si posameznikovih ali kolektivnih predstav. Gre za vladajočo ideologijo oziroma ideologijo kapitalističnega načina produkcije in reprodukcije. Se pravi, v kapitalistični realnosti je tudi sama umetnost, umetnik in umetniško delo vključena na sam trg, v bistvu, kjer gre za to univerzalizacijo blagovne forme, kamor spada tudi sama umetnost. In umetnik, recimo, ki v bistvu realizira neko umetniško delo, mora seveda upoštevati zakonitosti trga, mora se podrediti trgu, če želi, da preživi. Se pravi, v nasprotnem primeru se sooči z nekim vprašanjem golega preživetja.
Zdaj, umetnik je v kapitalistični družbi strani vladajoče ideologije oziroma vladajočih aparatov države, torej ideoloških in represivnih aparatov države, interpeliran v točno določen subjekt, ki se ga naredi primernega za vstop na trg, se pravi, da lahko ponudi svoje delo in pa sebe na trgu. In mogoče bi podala v bistvu še en poudarek na sam nadzor v kapitalistični družbi, se pravi, ne gre več zato, ker v bistvu naslavlja Foucault, ko pravi, da se pač posameznike, da bi se jih nadzorovalo, se jih zapira v neke institucije, v norišnice, v zapore, ampak v bistvu prije do tega, da se posameznike oziroma subjekt zadolži in se ga s tem nadzoruje. No zdaj, glede na to, da govorim o interpelaciji v točno določen subjekt, bi rada izpostavila Tolstojevo pozicijo, ko pač v svojem času izpostavlja, kaj izobraževalne institucije oziroma šole in govori o tem, kaj je funkcija izobraževalnih institucij in pravi, da v bistvu izobraževalne institucije oziroma šola nimajo namena, da bi izobrazile ljudi, ampak da imajo namen, da izobrazijo ljudi po točno določeni metodi. Se pravi, gre za to, da ima vsaka ideologija, vsaka, tudi kapitalistična realnost, ima neko metodo, po kateri seveda naslavlja svoje subjekte in gre v bistvu za to, da s to metodo, ki jo vzdržuje, ohranja razmerje eksploatacije in ohranja v bistvu status quo. Hkrati bi pa rada poudarila pri tem Tolstojevem primeru, da gre za ta historičen, retroaktiven pogled, kjer lahko, seveda, če jih obravnavamo z neko vzporednico za današnjo prakso, lahko vidimo te segmente, ki so ponovljivi, na katerih temelji neka ideologija in ki jih je potrebno obravnavati zdaj in reinterpretirati v vsakem zgodovinskem momentu, zato ker so pomembni in ker so časovno ustrezni tudi za moment, v katerem smo danes. Se pravi, so te povezljivi momenti, ki recimo veljajo za čas, v katerem je živel Tolstoj in v katerem je živel Marx in tako naprej. V bistvu bi izpostavila še en primer, ki je malo časovno bližje, recimo vodilni ekonomist Eugene Fama recimo pravi v nekem intervjuju za neko medijsko hišo, pravi, da, ko ga vprašajo, kaj v bistvu povzroči krizo v 30-ih letih ali kaj povzroči današnjo vsebsegajočo krizo, v bistvu pravi, da nima pojma in da tudi njegovi kolegi verjetno ne vejo, zakaj je prišlo do krize. In v bistvu s tem na nekem vodilnem položaju kot nek predstavnik te recimo družbe ali pa še bolj pomembno zaradi tega, ker je bil Nobelov nagrajenec, zaseda neko pozicijo sprenevedanja oziroma poskuša prikazati ta odmik od pomembnosti historične obravnave v nekem kontekstu, da se prenese za tukaj in zdaj. Čeprav vemo, da je recimo že Marx obravnaval neke ciklične krize oziroma to, da je poskušal razumeti oziroma vzeti neko zgodovinsko obdobje in znotraj tega zgodovinskega obdobja neke krize, ki nastajajo in jih je poskušal misliti, povezvati in iskati tisti moment, ki se ponavlja oziroma na podlagi katerega pride do ponovitve kriz. No, v bistvu zdaj grem kar na tretji del, se pravi na samo spremembo oziroma na ta izjemno širok prostor, ki se odpre znotraj kapitalistične realnosti. Izpostavila sem gledališče, ki omogoča, da pogledamo drugače, oziroma da vidimo tisto, kar se skriva za odrom, oziroma kar se skriva v ozadju, da bi razumeli, kaj se skriva v ozadju teh metod, oziroma v ozadju teh izjav, ki jih izjavljajo vodilni. Hkrati pa sem izpostavila gledališče tudi zaradi tega, ker apelira na tiste, ki ne mislijo brez razloga in zaradi tega, ker kot taka lahko nastopa kot proizvajalka pogleda oziroma tudi proizvajalka nekih mislečih subjektov, ki seveda razmišljajo časo neprimerno in so za kapitalistične razmere nepotrebni oziroma kapitalizem ne potrebuje mislečih subjektov, ki bodo preizpraševali družbeno-politično realnost, ampak potrebuje neke nemisleče, nenasitne potrošnike, ki bodo pripomogli k sami produkciji in reprodukciji obstoječega. In zaradi tega se seveda odpre ta prostor za premišljanje, ki temelji na krizi, ki je vse obsegajoča. Gre se za to, da ta prostor je hkrati nevaren in hkrati je izjemno odprt.
izjemno kreativen in omogoča premišljanje alternative za, za možnost drugačne realizacije, drugačne realnosti. No? In ta, ta vez med umetnostjo in marksizmom je izredno močna, ravno zaradi tega, ker gre iz same refleksije v, v dejanje oziroma v delovanje, v akcijo. In gre se v bistvu za to, da, da pomeni, da, da nismo več na poziciji neke, neke Beckettovih čakajočih, kdo je, ampak da gre za to, da nikoli, v bistvu, da čakamo nekoga, ki nikoli ne pride, ampak da, da se iz same refleksije, da vidimo, da nikoga ni, da stopimo v akcijo in v bistvu, da, da ne čakamo več na nekoga, ki nikoli ne pride. In no, zdaj v bistvu, ta vez je ključna zaradi tega, ker, ker v bistvu izraža to Marksovo 11. tezo v Feuerbachu, da ni dovolj, da svet zgolj opisujemo, ampak da ga spremenimo. In se mi zdi, da je zelo fajn v bistvu odprt ta simpozij in misliti umetnost v kontekstu kritične, kritike politične, kapitalistične politike oziroma politične realnosti in da se poskuša skozi umetnost spreminjati svet oziroma omogočiti možnost drugačnega pogleda, kot je zastavljen ideološko. No, to bi bilo z moje strani vse. Najlepša hvala za ta prispevek. Zdaj, tako kot je porniku, odpiramo polje za razpravo. 10 minut časa imamo na voljo, tako da, če ima kdorkoli kakšno vprašanje, komentar, kritiko, vabljen k besedi. Govorila o, o tem, da je tako posameznik kot umetnik recimo interpeliran na točno določen subjekt. Verjetno gre za to, da na množični ravni percepiramo vizualno skozi neke, neke sestavitve, ki so vnaprej dane. Se pravi, recimo, okay, če govorim, če sem prej govorila o televiziji, o filmu, gre za to, da so neke predstave, ki so reproducirane z določenim namenom, se pravi, da vidimo zgolj tisto, kar se prikazuje. Recimo reklame so dober primer, ne? S katerimi se v bistvu vzpostavi neka, neka ta distanca, kjer se vzpostavijo neke, neke potrebe, ki niso na mestu. In gre za to, da je vizualno vedno naprej dano. Se pravi, gre po, po določeni metodi, je vzpostavljeno in je tam s točno določenim namenom, se pravi, da se ohranja ta razmerja, ki so ključna za obstoj kapitalistične realnosti. Vprašanje je, kaj je predrugačljivost. V všesami je padel ta same nov izraz. Jaz poznam Marksovo 11. tezo, verjetno je vsi drugi, da ne gre za interpretacijo, ampak spreminjanje sveta, tako da bi ta termin predrugačljivost zveni bolj heglovsko. To bi bilo najbolj Andersen Kenen, sprejemanje tu biti kot drugo biti, prisvajanje drugo biti je tu potem izpadlo kot predrugačljivost. Mogoče bi, zdaj, da ne bi šli v filozofijo brez umetnosti, na področju umetnosti pokazala, recimo, gledališče, kaj pomeni to drugačnost, a samo napraviti nevidno, vidno, a je to že drugače, če mi jaz svojim zdaj nov pogled, ali gre še za kaj drugega. Hvala lepa. Zdaj, jaz sem v bistvu predrugačljivost mislila skozi Brehta, skozi to brehtovsko pozicijo, ne, ko on, ko on v svojem epskem gledališču vzpostavi to možnost premisleka obstoječega oziroma, da se te samoumevnosti, ki v družbi obstajajo, o katerih ne razmišljamo, o katerih se ne presprašujemo, da se jih pogleda drugače oziroma, da se tiste samoumevnosti, ki jih drugače ne upoštevamo, da se jih začne upoštevati in da se v bistvu sama pozicija oziroma pogled posameznika spremeni s tem, ko jih vključi v svoje premišljanje, ne zaradi tega, ker so ključne za, za to razmerje.
eto, samo zadovoljujoče za dokumentarne podobe. V bistvu sem jaz zastavil to današnjo predstavitev zelo prek primera, tako da bomo videli tudi pač neki vizuali, ki se bodo vse večinima nanašali samo na eno delo, in sicer na dve deli, na eno delo nizozemskega umetnika Renzo Martensa, ki je leta 2008 sproduciral, proizvedel film Uživajte v revščini, epizoda 3. V redu. Eto. Zdaj, film sam Uživajte v revščini se odvija v Demokratični republiki Kongo in raziskuje globalne odnose skozi prizmo neenakih razmerij moči pač in izkoriščevalske ekonomike podobno. Zdaj, Martens v filmu igra samega sebe, ne, seveda tako, tako je ena izmed prvih vodnih scen, ko se on pojavil pač, s tem tako rekoč kolonialističnim kapom, ne, z velikim napisom Renzo Martens, jaz umetnik. Ne. Sem tukaj na terenu v Kongu in pač delam film, ne, v katerem seveda pač si je on zastavil nalogo zasnovati emancipatorni program, katerega namen je naučiti revne, kako profitirati iz njihovega največjega vira revščine. Zdaj, tukaj samo za en podatek, ne, jasno je, ne, sam pač sem bil to prizvod Konga, ne, ni primerljiv z denarno pomočjo, ki ga Kongo dejansko dobi, ne, tako da Kongo živi od revščine, jasno, ne. In en se seveda poudarja, ne, in tudi pač skozi film kritizira ravno to logiko, ne, kjer v bistvu ravno tisti, na ki ne bi bili deležni te pomoči, imajo od te pomoči najmanj, ne, ker pač večino pomoči gre za seveda za humanitarne in razvojne dejavnosti. Poleg tega, ne, pa je v Kongu seveda potekajo operacije največjih rudarskih, gozdarskih korporacij, ki pač naravne vire zgolj sam pričrpujejo in sedmi ban, ne. Skratka, že od navadnega naravnega bogatstva Kongoležani nimajo nič, ne. In on pa seveda tukaj zelo ironizira in pač kondira celo logiko do konca, ne. Tudi od tistega, ne, naravnega bogatstva revščine nimajo nič, ne. Zdaj pač jaz bom tukaj, ne, naučil Kongoležane, kako pač profitirati iz tega. Skratka, on prevzeme to nekaj vrst vlogo misionarskega, ne, kolonialističnega misionarja, motivacijskega govorstva, se sprehaja po Kongu, se pogovarja s humanitarnimi delavci, z Kongoležani, s plantažnimi delavci, vojaki, etc. Tukaj naprimer še ena scena, kjer pač seveda lokalni nosači nosijo vso to njegovo opremo, ne, počas v notranjost Konga. Zdaj, na eni izmed teh, on tudi poleg tega pač organizira neke vrste izobraževanja motivacijske delavnice, ne, in na eni izmed teh delavnic sprašuje udeležnice. Temeljno vprašanje je, komu pripada revščina. Če se jo da predati, potem je potrebno vedeti, kdo je šef, kdo je lastnik revščine. In seveda proizvodna podob v Kongu, ne, ni izjema. Ne, tudi to proizvodno podob, skratka fotožurnalizem, ne, si je prisvojil to naravno dobrino, ne, ki je pač seveda podoba revščine. Zdaj, tukaj on se odloči, da bo naredil tako kot en mali emancipatorni program za fotografe. Sreča fotografe v okviru enega fotografskega studija in gotovi, da se zaslužijo bore malo od tistega, kar drugače fotografirajo, skratka pač porok, zabava, etc. Medtem, ko pa tudi fotožurnalisti seveda profitirajo od tega, da fotografirajo grozote, trupla in tako naprej. Ne. Zdaj on, ne, tako v taki učilnici razlaga, ne, fotografom, da pač ne se raje, ne, odločijo za zamenjavo motiva, ne, in da ne se fokusirajo na fotografiranje pač trupla, grozote, etc. Ne. Zaradi tega, da bodo lahko profitirali od tega, od revščine in grozot. Ne. Seveda ta poskus propade na nek način, ne, on na koncu odpelje to celo svojo skupino svojih fotografov do doktorja brez meja, ne, ki pa naleti na negativni odziv, ne, ker pač jasno, doktor brez meja pa ne bodo odprli svoja vrata to vrstnemu izkoriščevalskemu posegu, ne, zdaj tukaj pač nekdo hoče naučiti ljudi, kako ne profitirajo iz grozoti in revščine, ne, kam pa pridemo, ne. Seveda doktor brez meja pač si ne more pomagati, ne. To je ena scena, doktor brez meja si ne more pomagati, ne, da bi
stil dostopne fotografom iz New York Timesa, ki tako ali tako počnejo, že isto. Ne. V redu. Zdaj, avtor sam seveda ne skriva krutosti vse te ekonomike podob in reprezentacije na splot, predvsem pa ne skriva krutosti lastnega projekta. Naprimer, ko vstopi v bolnišnični prostor s temi svojimi fotografiji, direktno vpraša prvega zdravnika, kje so otroci, ki so najbolj resno podhranjeni. Na to ob pač nemilostnem skupinskem fotografiranju najbolj podhranjenih otrok svojo vlogo, ne da bi se, nakazal, da se pretvarja spelje do konca in razlagate svojim fotografom. Premikati se morate počasi in najti pravi kot. Vzemite si čas, izbrati morate najboljše primere. Zdaj, tukaj so pač v samem filmu so scene res brutalne. On to res spila čist do konca, čist radikalno, čist radikalizira krutost fotografij, grozot. Ne. In v enem trenutku se res sklon na eno majhno deklico in pač prime za roko in kaže fotografa, to je to. Mislim, scene so res težko, nekdo, ki pač ima malo te ene etične senzibilnosti, gre čez te scene. Ne. V redu. Ne? In na enem izmed, pod koncu tega filma je velika motivacijska delavnica, ne? Kjer pač Renzo prižge napis Enjoy Poverty. Ta napis tukaj, kjer piše please, ne prosim, živajte v revščini, prosim. S tem seveda naslavlja predvsem obleške plantažne delovce, ki so zbrani na tem dogodku. Ta gumb please pa tudi pritiska en delovec, tako da pač še tukaj pač je delo vključeno v ta napis. Ne. Jasno, ne vem, delovci tudi pristopijo do njega, ga sprašujejo, mislim, kaj je zdaj s tem projektom, on mi razloži preprosto, uživite v revščini. Ne. In v nekem mestu tudi prevzame ta samopovečevalni humanitarni sentiment. Doživljanje vašega trpljenja ne dela boljšega. Hvala vam. Ne. In tudi povdarjati, nekaj ga vprašajo, kaj bi zdaj s tem filmom. Ne, ne, ne. Film bo prikazan v Evropi, da bo prikazan tukaj, mislim, nikako. V redu. Jasno je, on spelje pač to estetiko pornografije revščine do konca, privzajam menom kritiziranje. Ampak skozi intervjuje vidimo, da on svoj lasten film označuje za bistveno irelevanten in povsem neučinkovit. Kot zgolj prikaz vse splošne neučinkovitosti in nezmožnosti izstopa tako iz obstoječih reprezentacijskih, kot tudi iz družbenih razmer in odnosov. Ne. Jasno je, torej iz ene logike, ki jo še najbolj zaznamuje brezobzirnost in izkreščovanskost finančnega kapitalizma. Zdaj, torej, zaključna scena ne, filma je tudi zelo pomenljiva, ne, še posebej za tiste, ki smo mogoče dost dojemljivi in konc koncev izobraženi. Ne. Ta napis Enjoy Poverty se ne, pomika po reki Kongo. Ne, zdaj, kako si pač to predstavljamo, da je to še ena izmed tistih dobrin, ki tako ali tako ne se premika po reki Kongo navzdol do pristanišča in potem gre v zahodni svet. Ne. Skratka, nekaj, kar je za lokalno, za kongoležane, v bistvu, kar nima nobene dodane vrednosti, ne, torej ta napis, ne, bo šel v zahodni svet, ne, kjer bo dobil to dodano vrednost in seveda ne, pač pride v estetik muzejski grob v Amsterdamu, leta 2008, kjer je v bistvu tudi ta nekak napis razstavljen ne, in s tem tukaj v tem kontekstu dobi to eno dodano vrednost. Ne. Zdaj, Renzo se zelo dobro znajde s tem svojim projektom v okviru pač, instituciji sodobne umetnosti. Berlinski bienale, če je omenjen ta stedik, moskovski bienale, etc. manifesta. In on ne nihno trd, da njegov film sod v umetnosti kontekst. Ne. To ni tipičen dokumentarc, to je film, katerega mesto je v umetnostnem kontekstu. Ne. Jasno je seveda še druge razstavne možnosti izrabila, ki jih omogoča pač so institucija sodobne umetnosti. Zdaj, cela poanta, ne, kar razberemo spet preko intervjuja, je seveda, da družbeno-kritična umetnost ne, in dokumentarizem konec konca poskrbita samo za ekonomsko prosperiteto v krajih prikazovanja in distribucije, krajih trženja, v krajih, kjer se ustvarja presežna vrednost iz same aktualnosti tovrstnega kritičnega pristopa in ta presežna vrednost nikoli ne doseže subjektu, za kateri se ta pristop sicer zavzema. Ne.
Torej, Matteusova poanta je, da se presežna vrednost kritične umetnosti izkoriščevalsko ustvarja na račun trpljenja in revščine drugih ljudi. Zdaj, jasno, ne, on tudi kot pač, toliko drugih humanitarnih delavcev, ljudi, ki sodelujejo na projektih razvojnega sodelovanja, on pride v Kongo, naredi svoj projekt in gre iz Konga. In to je tone in pač profitira iz tega. Skratka, on ne samo, da v filmu pač to mimikrijsko radikalizira pač vlogo izkoriščenja do konca, celo pač tem s projektom tudi v svetu umetnosti nekako nadaljuje s tem izkoriščevanjem. Jasno je, da problem tovrstnega pristopa, na katerem je pozoril med drugimi tudi Ranciere, je, da se polnjenje muzejskih dvoran z reprodukcijami objektov in podob iz vsakdanjega sveta ali z monumentaliziranimi poročili o lastnih performancih posnema in anticipira lastni učinek, pri tem pa tvega, da postane parodija učinkovitosti, za katero se zavzema. Jasno je, tovrstna radikalna kritika dokumentarizma umetnosti in ne nazadnje tudi humanitarnega etičnega zavzemanja za druge, tvega, da izpade zgolj parodija zavzemanja sploh oziroma parodija etike medosebnih odnosov, kar pa seveda je voda na mlin ravno tiste brezobzirane izkoriščevalske logike, ki jo drugače cel projekt kritizira. Jasno je, Martens v bistvu na nek način neminostno izrablja tiste, ki se ne zavedajo določenega neskladja med njim kot pač umetnikom in med njim kot neke vrste humanitarnim aktivistom. Ne. Naslavlja pa tiste, ki se seveda zavedajo umetnostno skupnost. Ne. Na primeru tistih fotografov je jasno, ne, pač fotografi se ne zavedajo, da tukaj zdaj on ustvarja pač en svoj specifičen umetniški projekt, katerega cilj je, da zburka umetnostno skupnost. Jaz bi sam prosil, da me pozorite, kdaj je 5 minut do konca. Super. Eto, zdaj, če vzamemo to kot zatrjevanje, da od kritične umetnosti in dokumentarizma ima več skupnost proizvajalcev kot pa tisti, za katere se ta pristop zavzema zelo resno, ne? Potem bi se lahko na nek način pesimistično strinjal z umetnico, teoretičarko Marto Rosler, ko se retorično vpraša, ne? Katere politične bitke pa je še kdaj dobil in dobil za koga drugega. Zdaj, nam res postane samo še eno cinično sprijaznjeno surovo in kritično in surovo in nepravično resničnostjo z nemočjo kritičnega dokumentarizma in umetnosti. Bi bil nemara lahko izhod v dokumentarizma in pač kritične umetnosti v bolj aktivistične politične dejavnosti, ne? Na nek način iskanje novih oblikov družbenosti. Ampak ravno to je tisto, kar počne pač Martens. On v bistvu parodira ravno to celo logiko do konca. Zdaj, Martens skozi razlaga, da, da je za njegov pristop značilno pač dokumentarizem prikazati, kaj je zunaj v svetu, ne? In samo zavedajoče se umetnostne prakse, ne? Torej prikazati lastno pozicijo prikazovanja. Tako da ne ustvarjamo samo zavedanje o svetu, temveč tudi o načinu, po katerem so naše predstave o svetu skonstruirane. Zdaj, seveda jasno je, ne? Bi lahko rekel, da ravno toliko svobode, kot jo ima Martens v kontekstu sodobne umetnosti, ne, kjer lahko parodira, kritizira pač položaj umetnika, institucije in tako naprej, ne, ima sodobna umetnost tudi do družbe nasploh, ne, dozdevno, navidezno, vso seveda. Ne. Ampak zdi se, da ima prav toliko možnosti sprememb in pač ene moči za spremembe in to je nič. Ne. Skratka, Martens bi rekel, da pač so kritična umetnost, ne, da je ne bi mogoče govoril o umetnosti nasploh, ne, je prav toliko neučinkovita in irelevantna kot njegov film. Ne. In hoče pokazati, kdo plačuje za ceno te neučinkovitosti. To so reveži Kong, v njegovem konkretnem primeru. Zdaj, Martens jasno pravi, da prevzeme odgovornost samo za samega sebe, za gledalce in za samo kritiko, ne, ki je nanj naslovljena. Ne. In poanta je, seveda ne prevzema odgovornosti za tiste, okoli katere se pač bije vprašanje reprezentacije njegovega filma. Revne, sestradane, izkoriščene, obeležane. Zdaj, mogoče je tukaj treba opomniti, Marta Rosler je v enem trenutku zelo dobro nekako povzela, ne,
kam pridemo s tem pristopom, oziroma kam pridemo z zelo lahkotnim kritiziranjem objektivizma in novinarstva in dokumentarizma nasploh. Vsi plačamo ceno za prenaglo zavrnitev novinarskih trditev o objektivnosti. Namreč konec koncev zahteva po reprezentacijski odgovornosti do subjekta, naj se bo v okviru resničnega in zvestega poročila o videzu in vedenju ali v okviru zadovoljevanja subjektovih želja. Zdaj, ne, to je še iz Berlinskega bienala, še inštanacija. To je to. In kot en določen svojevrsten odgovor, zakaj sploh jaz imam to predstavitev, ker če bi bil samo film, moram reči, da ne bi imel te predstavitve, Renzo kot odgovor na poziv te reprezentacijske odgovornosti do subjekta lahko razumemo to, kar pol kasneje naredi. Leta 2012 ustanovi Inštitut za človeške dejavnosti, Institute of Human Activities v Kongu. Torej, pol 800 km v Kongu ustanovijo inštitut in to lahko vidimo kot pač prehod, ne, v novo, ne, institucionalizacijo. Ne. Skratka, on pravi, ne, postavijo in vitro prostor za poskuse, laboratorij za novo umetnostno prakso, novo institucionalizacijo. Ne. Centr umetnosti, rezidenčni program, muzej in šol. Ne. Zdaj, namen pač tega inštituta je več plasten. Po eni strani gre za organizacijo, v bistvu Martin s tem pride v bistvu na, proti projektom razvojnega sodelovanja, ki jih je, če smo čisto iskreni, ogromno po svetu. Res pa je, da jih ni prav velik na tem konkretnem področju, kjer dela zaradi očitnih problemov pri izvajanju projektu in zaradi pač problematičnosti cele regije. Ne. Skratka, gre za učenje veščin, delavnice o izdelovanju izdelkov in tako naprej. Ne. Martinsova ideja je, ne, da pač se bo s tem, ne, se bo poučevalo in s tem se bo izdelke se bo tržil na področju sodobne umetnosti. Ne. To, katero ima pa on seveda idealen dostop. Ne. Po drugi strani pa pri tem projektu je pomembno tudi soočanje ustvarjalcev umetnostnega sveta, torej kuratorjev, kritikov, umetnikov, tujih in kongoleških, s pogoji življenja in dela kontažnih delavcev. Zdaj, Martin tudi zagovarja pozicijo, da so ti namreč neločljivi sestavni pogoji za delovanje umetnostne skupnosti, temelječe na kapitalističnem sistemu. Ok. Tukaj so pač malo primeri teh fotografij, ki so zelo po svoji, mislim, zelo po te fotografije opozarjajo, da gre na nek način za zelo tipičen projekt pač razvojnega sodelovanja, če ne bi imel še te vzratne navezave na umetnostno skupnost, ko pač pritegne še umetnike, da se soočajo s temi pogoji. Zdaj, v enem intervju za Kamero Avstrija ga Demo spraša, ne, kaj zdaj s tem projektom, ne, ali bo tudi ta projekt, to projekt o mimikriji problematičen kljub se v globalnih razmerih, kot uživati v revščine, ali pa se bo usmeril proti ciljem preobrazbe, spremeni družbene realnosti. Zdaj, Martin stopi pomenljivo odvrne. Oboje. Prvo potrebujemo, da lahko dosežemo drugo. Na spletni strani imamo zapisano. V in vitro okolju inštitut z oponašanjem delovanja umetnosti v aktualni ureditvi globalnih razmerij ustvarja poskusno okolje za transformativne cilje, ki jih želi doseči. Rekalibracijo mandata umetnosti v današnjem svetu. Kot sem že prej rekel, se je Martin odločil za angažiranje na področju, ki ga pozna, se z njim lahko poistoveti in še najpomembneje, katerega lahko soveščino, ki jo nedvomno premore preigrava na področju globalnega trga sodobnih umetnosti. Zdaj, tudi prej sem omenil, da projekt je seveda, ne, na nek način samo zavedajoč, ne, ker se v zraku nanaša na sodobno umetnost in na njene nevralgične probleme. Ne. S tem, da bo pripeljal sodobne umetnike v Kongo, bodo imeli sodobni umetniki in pač umetnostna skupnost nasploh idealno priložnost, da preizprašajo pojme soodgovornosti, imaterialnosti, postfordističnega dela in prekernosti v novi luči in v odnosu do pogojev in občinstva, ki so eni izmed najrevnejših v globalnem ekonomskem sistemu, v sistemu, v katerem smo vsi povezani. Zdaj, direktno umetniški cilj, ne, to je spet iz spletne strani, je narediti akumulacijo kapitala za ključno strategijo umetniške intervencije. Ne. Zdaj, na nek način to je direkten cilj, nekaj, kar se je drugače v tradiciji
intervencijskih, participatornih, umetnostnih praks vedno ne dojemali, vedno je bil to, da je nekak stranski proizvod teh praks. Ne. Skratko, tukaj gre pa dejansko za akumulacijo kapitala, za gentrifikacijo, za obratno gentrifikacijo. Ne. Zdaj, kaj enkrat začnemo presojati projekte, ne, takole, ki začnemo razmišljati, to je na nek način irelevantno, ali pa saj po mojem mnenju, to mora biti irelevantno, kaj se sporej dogaja s samo umetnostjo oziroma z njeno subverzivnostjo, prevratnostjo in možnostjo uvida v situacijo. Torej, s vprašanjem, ali projekt krši pravila umetnosti ali ne, ali spremeni pravila igre ali ne. S vprašanjem, ali ta projekt v temelju zamaja umetnost in umetnostno izkušnjo do te mere, da leta prizna lastne izpraševalske pogoje produkcije in začne spreminjati. Kot sem že omenil, direkten cilj projekta je akumulacija kapitala. Ampak, ne, zdaj, če malo pomislimo, 5 minut. Projekt je odvisen ravno od kriterijev na področju umetnosti. Ne. Več, ko se bo o tem diskutira, večjo pač angažiranje strokovne javnosti, ko bo pač projekt spodbudil, dlje časa bo lahko trajil in več konc koncev denarja se bo lahko kanalizira v Kongo. Na nek način večja kot je nedoločenost, neizrazitost in ne nazadnje tudi nečimeljnost samega sveta umetnosti, večji po uspeh projekta. Eto, zdaj lahko bi rekel, da se projekt v bistvu se parazitira na tej logiki umetnostnega sveta, na katero pač opozarja Ranser, s tem, ko opozarja sodobna estetika, prav se, da pač bazira na produktivnem protislovju razmerja umetnosti do družbene spremembe, ki ga zaznamuje paradoks med verjetjem v avtonomijo umetnosti in tem, da je neločljivo povezan z obetom boljšega sveta, ki ima še priti. Ne. Skratka, on se na ta eno ključno vprašanje, o katerem se dosti mi pogovarjamo, se usidra. Ne. So to eno debato o tem, pač, ali je umetnost ne, avtonomna, ne, ali pač ima to eno vezo z družbo in pač je zmožna opraviti določene spremembe, raven na to se usidra no, s svojim projektom. Več, ko bo teh debat, ne, in ta njegov projekt se direktno s tvojo celo logiko pač idealno umestil to debato, dlje cajta bo traja projekt v Kongu. Ne. Super. Zdaj, ok, jasno pa je, ne, da če v bistvu bi ta projekt celo samo skozi pač umetnostne teorije ali pa kriterije, ki so na področju umetnosti, smo pred eno določeno zagrato. Ne. Jasno je, da se tovrstni projekti vedno vpišajo v zgodovino umetnosti ali pa ne vem, umetnostno zgodovino z enim določenim svojim simbolnim pomenom. Skratka, s tem, kaj ti projekti pomenijo za umetnostno skupnost. Ne. Renzo Martens v enem trenutku opozarja, v enem intervjuju opozarja na to, da naprimer je bilo o en izmed prvih projektov Hansa Hakera, pač tako znanega, intervencijskega umetnika, rečemo temu tako, da je bilo narejenih na stotine akademskih člankov. Izdrav ta prvi projekt je bil pa o nepremičnim trgu, nepremičnim v New Yorku tam do leta 1971. Pozarjanje, koliko je bilo akademskih člankov seveda narejen, ampak ne, le redko kateri člank se je pa dejansko lotil ne, tizga, kar je bilo motiv samega Hakerovega dela. Ne. To pa je dejansko trg, izpraševalski trg. Ne. Skratka, tukaj gre tudi za eno teoretsko preprodukcijo, ki v bistvu pač ni izveta iz te enačbe. Zdaj, mogoče še nekaj. Ne. Zdaj, lahko bi rekel, da tukaj gre za en določen etični naboj tega projekta. Ne. Ampak v bistvu Martens tukaj zagovarja zelo tako, namenoma zagovarja zelo rigidno pozicijo umetniškega modernista. Ne, jaz v bistvu samo estetiko modernizma peljem do konca. Če se pač značilnost modernizma to, da v samo delo pelje postopek izdelave, torej svoj delovni postopek, ne, da gremo biti konsistentni in razširiti to na cel delovni proces, ne, torej na zgodovinske pogoje, produkcije, etc. Ne. In tukaj je v bistvu zanimivo, ko ono v bistvu to modernistično estetiko pač pele do konca, hoče pokazati samo, kakšne bi bile te radikalne logične konsekvence in takšne po njegovom bi tudi mogle biti. Ne. V redu, zdaj pa sam še zaključil. Eto, ne, če bi lahko za film rekel, da nekak prikaže politiko
etiko družbene pravičnosti na oltarju, katere mora za doseg zastavljenega žrtvovati etiko medosebnih odnosov. Skratka, film je čisti izkoriščevalski film, za katerega bi lahko citiral brata Marx, ne sicer izgleda kot izkoriščevalc, govori kot izkoriščevalc, ne bi se to ne zavede, on je izkoriščevalc, jasno je v filmu. Ne. Zdaj, logika pač projekta pa malo drugačna, ne. V vidu pač ene določene, v vidu enih medosebnih etičnih odnosov ne žrtvuje pač en višje cilje družbene pravičnosti. Tukaj gre res za eno, ne vem, en poskus te prikaza kapitalistične distopije, s tem pa tudi umetnostne distopije. Ne. Ni umetnost ne ponuja ne božga, ne obeta sreče, ne obeta božga sveta in niti ne obeta uvida. Ne. Skratka, tiskar je kolegica pred mano govorila pač v Brehtu, ne. Ne, svet niti ni več ne, možno gledati na ta način, da bi imelo v vidu določene spremembe, oziroma gledanje pač, ne, pravilno gledanje ne pomeni to, da vidimo svet v luči možnih sprememb. Tega ni več, čista distopija. Ok, zdaj pa poanta. Eto, pri tem projektu, ne, če se po mojem mnenju ne gre za subverzivnost ali transgresijo, ne, saj nekako ne gre za to, da bi projekt stremel k prekinitvi sodobnega diskurza o umetnosti. Na primeru tega inštituta je bolje govoriti o pragmatičnem in parazitskem. In pač emancipatornost, Martens preprosto spreže s pragmatizmom, torej z radikalnim pragmatizmom umetnosti. Prav enaka logika je na delu, če preosvojamo projekt z velika družbenega nasploha. Če smo med tistimi, ki se nas še drži določena patina v vzvišeno poslanstvo umetnosti, konec koncev je saj ta patina, če ne že praksa, prežeta z določenim komunističnim zanosom in poslanstvom. Ne. Danes res ni več razloga, zakaj bi dajali prednost družbeno-razvojni industriji, zakaj ne bi dajali prednost družbeno-razvojni industriji pred kulturno industrijo. Zdaj, s to kulturno industrijo nič ni notranje narobe, ne. Se na nek način tudi vpeta v to družbeno-razvojno industrijo. Toda pozor, tu ne govorimo o prednosti nasploh, temveč prednosti v tem konkretnem primeru. Torej, zakaj ne bi videli vrednost v projektu, ki spelje denar sektorja, ki je z njim všet, v prežet v sektor, ki ga pač potrebuje. In ko, ko ta inštitut lahko vrednotimo, primerjamo, analiziramo, razumemo in razlagamo, zelo preprosto, ravno v njegovi pretkanosti, v trenutku, ko sredstva za projekt razvojnega sodelovanja v državi tretjega sveta spelje iz sveta umetnosti. In to z duhovitim preigravanjem njenih pravil, posebno transparentno pred očmi ravno te skupnosti. In iz te pretkanosti pa lahko morda danes črpamo neko novo, sodobno, estetsko izkušnjo. Hvala. Najlepša hvala Janu Babniku za njegovo predstavitev. Zdaj pa zopet odpiram možnost za vprašanja, komentarje. Da se kar prijavite k besedi. To glede subverzivnosti pa kritičnosti, ne, ker to tema samega dela Nemcovega in prati referata. V tistem srečanju Zdravniki brez meja se mi zdi, da je pravzaprav subverzivnost tega pristopa v filmu, pa tudi ustanavljanje inštitutov, ne, ravno v subverziji zoper ta tip civilno-družbenih agencij. Ne zoper te velike multikompanije in vse to, kar se dogaja, da pravzaprav gre ravno za, ne samo parazitsko, ampak prav za parodijo civilno-družbenega delovanja. Skratka, da tu je vendarle neka ost tudi tega, kar on počne, v bistvu je to torej, izničevanje pomena ravno tega tipa intervencij. Se absolutno strinjam, samo v svetu umetnosti. Mislim, v trenutku, ko to potegnemo v svetu umetnosti, ja, drugače pa, kako? Umetnost je civilno družbeno gibanje. No, se vem, mislim, tukaj je pač razlika, ne, tukaj včasih pride do problema, zato ker se umetnost, ne, se mogoče posplošuje, ne, ne zaveda, obstaja drugih civilno družbenih gibanj, ne, in se pretvarja, kot je edina tista, ki se, ne, zaveda svoje lastne prakse, ki se preizprašuje o svojih pogojih produkcije,
ki v samem procesu ustvarjanja vključuje pač ta delovni proces. Skratka, se mi zdi, da tukaj mogoče časnik malo pretirava s tem svojim unikatnim položajem v družbi. Ne? Ker če pogledamo, vse postaja do vseh nevladnih organizacij, ne? Ki se, mislim, njihove akteri se več kot dovolj tudi prej sprašujo teh vprašanj. Ne? Na zadnje tudi pač sektor razvojnega sodelovanja ne? Se prej sprašujo teh problem. Ampak glede tega, zakaj sem rekel v skupnosti, v umetnostni skupnosti. Jasno, seveda, ne, če on ne bi ne parodiral to liberalno, korektno, emancipatornost ne, s humanitarnimi organizacijami, ne, potem ne bi mogel parazirati na umetnostni skupnosti. Ne. Torej, ravno s tem on lahko parazitira. Ne. Moje mnenje je pa mogoče malo drugače. Jaz pa tukaj ne vidim dejansko subverzivnost. Jaz vidim tukaj parazitskost, zato ker se s to logiko se glih lepo umesti v to dihotomijo, ne, to avtonomnosti in pač, ne vem, sprememb ne, družbenih, ne, skratka tukaj, ne. Še kaj? Pa najlepša dva. Še kak komentar? Vprašanje, intervencija? Ja, jaz sem tako malce ne spomnil ne, na nekaj, en poskus, ki je pozabil. Noč en v opusu Volkera Schellendorfa, nekega predstavnika nemškega mladega filma. Ne, je tudi en film, ki ga zelo malo menjajo, pa bil v 80-ih letih, ravno veliko je zavzel to linijo. Ne, zato v filmu je bilo ponarejevalec. Film je bil posnet v Bejrutu, v katerem je takrat divjala nekaj vrste državljanska vojna. In v sami zgodbi imamo centralnega karakterja, nekega reporterja, ne, ki na koncu konča svojo avanturo v Bejrutu s tem, da ugotovi, da vse, kar bi potem poskusil poročati, zahodne medije bi bilo ponaredek. Skratka, resnica ni sporočljiva. Ne? In seveda, ne, potem je tukaj je iskrat, veliko presežno vprašanje, ki ga pravzaprav ponuja Schellendorf, je naslovljeno na sam njegov film. Ne? Sam njegov film kaže, da zdrt Bejrut, iz katerega se ne da nič poročati. Ne? Jaz mislim, da je ujet, da je ta pač, tvoj mater, skratka, je ujet v isti krok, ne, kako bi rekel, izrekljivosti neizrekljivega na način, da izrečeš to, da ne izrečeš. Ja, pa sej, načeloma, mislim, jaz moram reči, da vidim pač vrednost projekta celega skupine. Pač mogoče paradoksalno ravno v parazitizmu, no, kot sem že prej omenil. Skratka, ne mogoče v teh poskusih omogočati občinstvo in občestvo uvid v nepravičnost, ne, ker si to konc konca se počnejo že kar nekaj časa. Ne. Imamo veliko, mislim, ne samo umetnost, ne, to počnejo tudi druge organizacije. Ne. Ampak preprost se mi zdi, da si treba priznati, ne, da umetnostne strategije, reprezentacijske strategije, naprimer na področju dokumentarizma in žurnalizma, ne upravljajo svoje vloge in so impotentne. Zakaj? Zato, ker pač je določena struktura narejena tako, da one mogoče spremembe. Ne? Pač imamo politične elite, imamo ljudstvo, ne? Imamo v bistvu, mislim, problem ni tukaj. Ne? Problem odgovora na problema ne bomo našli, če se bomo vprašali, kakšna je pa zdaj ta prava reprezentacija, ki bo razkrila vso to perverzno logiko, ali pa kakšna bi mogla biti pametnost. Ne, tukaj ni odgovor, odgovor je nekje drugje. Ne? Ne? In se mi zdi, to dost umetnikov, moram reči, ne, se blazno ljubi na to vsako. Ne? In se prej sprašuje o pogojih reprezentacije, o reprezentaciji, ne vem, jaz pač delujem na področju fotografije, je to cela plejada umetnikov, Alfredo Jarre, Oliver, Adam Blumberg, Oliver Schoenherin, skratka, imaš celo plejado umetnikov, ki se sprašujejo o verodostojnosti podobe, o možnosti, kako predstaviti grozote skozi reprezentacijo, etc. Ne, samo, to ni problem. To ni problem. Ok, imamo čas še za eno vprašanje. Hm.
Mislim, je hotel en meta komentar tega Martinsa na splošno umetniško prakso galerije. Ne? V bistvu galerije večino svojega časa parazitirajo na revščini umetnika. Ne, tega, saj v vzhodnem, pa niti ne tako vzhodnem, tudi v zahodnem svetu, konc koncev je samo 0,02% likovnih umetnikov, ki so prakticirajoči, pa da dejansko živijo od tega, kar delajo na svetu. Tako da v bistvu tukaj nam kaže tudi na sliko galerij, kako prosto živijo, delajo velike razstave z nekimi deli, ki jih v bistvu dajajo umetniki na razpolago za stonu, tako da koč komisijsko prodajo družbi, ne? In galerije potem s tem prosto razpolagajo do nekega fiktivnega konca, da bo kakšen umetnik od tega živel, ne, in potem nekaj redkih do tega seveda pride tako kako renček pred oslom. Ne. Ja, jaz mislim, da so sodobni umetnik, ne, delavec na področju kulture zelo hitro ujame na to izključevarsko kapitalistično logiko, ki nas vse, ki delujemo na tem področju, prepriča, ne, da bomo ravno z angažmajem na tem področju dosegli določeno spremembo, ne, in seveda se zaradi tega odpovedujemo honorarjem in delamo pač zastojno. Zaradi tega, ker pač imamo, ne, tisto vero v uvid, ne, da bomo omogočili boljši svet v prihodnosti in zaradi tega pač se odpovedujemo. Ne. Ampak to je v bistvu, ja, to je pač logika kapitalizma, idealno. Prepričaš pač proizvajalce, ne, da, ne, na njihovo delo pač ne, določeno ekstra vrednost, ne, za katero se pač odpovejo honorarje za svoje delo. Ne. Zdaj ne govorim, da pač umetnost sploh ne bi imela pač določenega potencijala, tako pesimističen nisem. Ne. Hočem pa povedati, da ta logika zelo blazno deluje na področju umetnosti in mogoče je zelo simptomatično, še posebej na tem področju. Ne. Ok, za začetek hvala organizatorjem za priložnost in za simpozij. Naslov mojega prispevka ne bi bil naravna selekcija v svetu umetnosti in v tem prispevku bom skušal izpostaviti ta vlogo pojma selekcije, ki se mi zdi ključna za mišljenje umetnosti in predvsem načina njene produkcije v današnjem času. Z namenom, da pridem do te točke, kjer bo eksplikacija tega pojma možna, bom začel nekoliko konvencionalno, kar pri problematiki definicije umetnosti. Jasno je, da na vprašanje, kaj je umetnost, ni mogoče odgovoriti in jasno je tudi, da se je skušalo, ravno zaradi te nemožnosti, vsaj znotraj okvirov modernizma, najmanj neprestano odgovarjati. Gre za eno tistih vprašanj, ki se skozi zgodovino neprestano vrača. Vsak vsebinski odgovor je namreč že neka selekcija v akciji, nekaj vključi in nekaj izključi iz umetnosti, nečemu podeli neko vrednost tako, da jo nečemu drugemu odzame. Temu sledi pojav novih pretendentov za status umetnosti in potreben je nov odgovor, ki vključi nove konkretne primere. Ne gre torej za to, da bi bilo vprašanje, kaj je umetnost, neka samoumevnost, nek zunanji okvir, znotraj katerega se dogajajo tista zares pomembna vsebinska vprašanja, temveč je samo to vprašanje, ki hoče definirati notranjskost, paradoksno, tudi tisto najbolj notranje vprašanje umetniškega diskurza. Vprašanje prave selekcije umetnosti se tako konstantno vrača in tvori reprodukcijo umetniškega diskurza, katerega kontinuiteta se tvori preko ponavljajočega poskusa odgovarjanja. Sama neskončnost spraševanja in nemožnost dokončnega odgovora sta torej druga plat imperativa, ki zahteva vedno nove novosti, vedno nove drugačnosti in izjemnosti znotraj vsaj modernistične umetnosti. Obstaja torej nek paralelizem med samim načinom, kako je postavljeno teoretski problem in vprašanje umetnosti in med konkretno produkcijo umetniških del. Toda, kot najbrž že veste, obstajajo odgovori na vprašanje, kaj je umetnost, ki niso strogo vsebinski in ki uhajajo pravkar opisanemu gibanju, ravno zato, ker odgovor sam naznačuje neko gibanje in ne statične vsebine tega, kaj naj bi bila umetnost. Ti odgovori naznačujejo celoten selektivni proces in ne le nekega trenutnega stanja vsebine tega, kaj je umetnost. Morda najbolj znan primer tovrstnega odgovora lahko ponudi institucionalna teorija umetnosti, katere tipična predstavnika sta denimo George Dickey in Anton Danton,
On je pa piše tudi Nigel Warburton v delu Vprašanje umetnosti in na to njegovo analizo se bom tudi v nadaljevanju skleceval. Umetnost je tu definirana enostavno kot tisto, kar je razglašeno in prepoznano za umetnost strani tistih, ki si lastijo moč tega pripoznanja. Je tisto, kar se nahaja znotraj takšnih ali drugačnih okvirov, okvirov slik ali okvirov umetniških institucij. Umetnost je pač tisto, kar je selekcijo razločeno od ozadja neumetnosti. In pozornost je tu, prvič v zgodovini, saj zdi se mi, premaknjena z vsebine na ta način, kako postane, na način, da postane evidentna sama vloga procesa selekcije. To implicira, da selekcija z odgovorom ni več izvajana, ampak je ravno zaradi tega lahko posledično tudi mišljena. Ta teorija, institucionalna teorija, je se mi zdi zgledišča marksistične teorije zanimiva iz večjih razlogov, navedel bi dva. Najprej pokaže na neko nesamoumevno in tudi nepopolno paralelnost med podeljevanjem statusa umetnosti in produkcijo presežne vrednosti, Poglejmo podrobne, kaj s tem mislim. Warburton se denimo sprašuje, kaj je zadostni pogoj za nek objekt, da je razglašen za umetnino in v kontekstu institucionalne teorije ga fascinira to, da tega pogoja enostavno sploh ni. Čisto vsak objekt je potencialno, lahko, ne glede na to, ali je lep, ali je najden v naravi, ali je obdelan in v končni fazi tudi ne glede na to, ali je sploh objekt, je lahko zgolj zaradi spremembe konteksta, ponovadi torej zato, ker je razstavljen umetniški galeriji, razglašen za umetnost. Presežna vrednost umetniške aure je torej ustvarjena dobesedno iz nič. Za njo ni potrebno nobeno delo, temveč zgolj uvrstitev v cirkulacijo umetniškega diskurza. Verjetno najbolj znani primeri v tem kontekstu so ti Warholovi trivialni objekti, recimo tabletke za pranje, ki so z uvrstitvijo v ta umetniški kontekst dobijo čist neko drugačno vrednost in drugačen pomen. Predmeti torej, ki jih vizualno in na ravni grobe materialnosti ni mogoče ločiti med seboj, imajo lahko zelo različne lastnosti in vrednosti. Kritike recimo institucionalni teoriji očitajo, da se zdi, da imajo člani umetniškega sveta midasovo moč, da vse, česar se dotaknejo, spremenijo v zlato. Toda ta navidezna nesmiselnost ne more biti kritika same teorije, temveč le kritika umetniške realnosti same, ki jo je mogoče misliti ravno znotraj konteksta te institucionalne teorije. Stališča torej nekega Marsovca, ki je povsem zunanji zemeljski umetnosti, ter gleda in se čudi vse raznolikosti, ki jo ljudje razglašajo za umetnost, ter se trudi najti nek skupen imenovalec vsega skupaj, nedvomno stopi v ospredje dejstvo, da je to vrsten skupni imenovalec lahko le umeščenost znotraj umetniškega sveta. Vendar pa moramo biti pri tem, ko izpostavljamo neko povezavo med produkcijo presežne vrednosti iz nič v kontekstu institucionalne teorije umetnosti, previdni. Diki namreč izpostavlja, da podeljevanje statusa umetnosti ne predpostavlja ničesar o vrednosti te umetnosti. S tem vidikom njegove teorije se nikakor ne morem strinjati. Drži sicer, da ni nikakršnega enostavnega prehoda, nikakršnega enoznačnega ekvivalenta med umetniško vrednostjo in tržno vrednostjo. Vendar pa nikakor ne moremo tudi reči, da gre za dve povsem ločeni vrednosti lestvici, med katerimi ne bi bilo mogoče pokazati na usporednosti, niti na neke točke prehoda, transformacije, kjer je ena vrednost lahko spremenjena v drugo. Potrebno je tudi poudariti, da gre pojem umetniške vrednosti tu razumeti v specifičnem kontekstu, ki ni osko-ekonomski in je morda bliže temu, kar Bourdieu imenuje kulturni kapital, za katerega je tudi sicer jasno, da lahko nekaj kupi in da je lahko pretvorjen v neko konkretno materialno dobrino. Analiza teh razmerij tukaj ni moj namen, poudariti želim le, da bi bilo nesmiselno znotraj institucionalne teorije zavreči vsak pojem umetniške vrednosti le zato, da bi pokazali na neko avtonomnost in neodvisnost od ekonomije, saj bi tako prispeli do nesmisla. Vsakdo bi lahko razglašal določene objekte za umetniške objekte, vendar je to jasno, da to vrstno razglašanje ne bi imelo nobene moči in nobenega vpliva. Vsi ti objekti ne bi dobili statusa umetnine. Z tega stališča je osnovna formula tvorjenja presežne vrednosti umetnine jasna. Analogno kot pri Marksovih formulah produkcije presežne vrednosti, ki v najbolj skrajšenem primeru se pravi D, pomišljaj D črtica,
gremo enostavno za to, da začetni objekt ni enak končnemu objektu, čeprav nismo pridobili nič bistvenega. Na videz je čudežno in iz nič denar več denarja. Vrednost postane večja od same sebe. Nek objekt z neko vrednostjo, recimo v cirkulacijo umetniškega diskurza, v cirkulacijo pogledov, sodb, kritik, referenc in na koncu ima večjo vrednost od začetke, od začetne. In v tem kontekstu se mi zdi iskanje in tudi zavzemanje za nek povsem avtonomen od trga in zunanjih vplivov kapitala neodvisen princip podeljevanja umetniške vrednosti dvorezen meč. Paradoks je namreč v tem, da postane logika proizvajanja presežne vrednosti najbolj evidentna ravno takrat, ko je svet umetnosti povsem avtonomen, ko ni nobenih zunanjih vplivov kapitala in politične moči. Takrat postane evidentna logika ustvarjanja umetniške presežne vrednosti iz nič. Tudi Metik denimo ugotavlja, da v končni fazi umetnosti daje družbeni pomen in tržno vrednost, kar je paradoksno, ravno njena odmaknjenost od tržnih preudarkov, njen neekonomski značaj. Najbolj notranje se nekako izkaže za najbolj zunanje. Z tega stališča bi bilo mogoče razložiti tudi razdvojeno težnjo znotraj umetnosti, kot zapiše Kreft, citiram, moderna umetnost bi hotela biti izuzeta iz kapitalistične, politične ekonomije, a istočasno tudi vključena vanjo z vsemi častmi, ki pripadajo produktivnosti. Avtonomizem umetnosti torej ni dovolj, potrebno je biti pozoren tudi na to, kakšna so razmerja moči, kakšna je distribucija vrednosti znotraj te notranjosti, k čemu se bom trudil še vrniti. Izpostaviti je potrebno še en vidik, ki ga naredi vidnega institucionalna teorija umetnosti in ki je s produkcijo presežne vrednosti še kako povezan, torej sam vidik umetniške selekcije. Tom Wolfe je denimo kritiziral Dickiejev pojem umetniškega sveta, ki ima edini pravico, da podeljuje status umetnine in to na ta način, da je izpostavljal elitnost tega umetniškega sveta. Pravi, da v končni fazi ta svet sestavlja mogoče 1000 ljudi iz Londona, 1000 iz Pariza in tako nadalje, se pravi 10 000 ljudi iz celega sveta. Sicer ne glede na to, da je ta ocena danes nedvomno preniska, vseeno ostaja po mojem neizpodbitno dejstvo, da se lahko z umetnostjo preživlja samo peščica tistih, ki se mogoče samo dojemajo kot umetniki in se pravi, da gre za nek princip neke zelo ostre selekcije, zelo redkim lahko to uspe. In v tem kontekstu se mi zdi še kako zanimiv in simptomatičen način, kako skuša Warburton zavrniti ta očitek elitnosti institucionalne teorije. Citiram. Dickiejev pojem umetniškega sveta temu popolnoma nasprotuje. Njegov pojem umetniškega dela ni niti omejevalen, niti izključevalen. V resnici pušča pojem umetnosti tako odprt, da vsakomur, ne glede na stopnjo veščine, poznavanja umetniške prakse, zavedanja umetniške scene ali vizualne ostroumnosti, dopušča možnost ustvarjanja umetniškega dela. Da bi podprl ta argument, navaja različne primere tako imenovane outsiderske umetnosti, recimo nekega postaranega mornarja, ki riše neke slike, ki jih sam sploh ne jemlje za umetnost in ga naključno srečata dva pripadnika te umetniške elite, dva slikarja, ki v teh njegovih delih razpoznasta neko vrednost, ki sta jo sama skušala najti in tako iz njega nekak postopoma ustvarita kanon. Načeloma sicer drži, ne, da lahko, ne glede na vsebino, kot smo rekli, postane umetniško delo katerkoli objekt. Vendar smo lahko obenem tudi gotovi, in to se mi zdi zelo važno, da selekcija ostaja, da pač vse ne bo postalo umetniško delo, tudi če vse lahko postane umetniško delo, saj če bi vse postalo umetniško delo, bi to privedlo do neke inflacije samega statusa umetnine, torej do njenega razvrednotenja in v končni fazi spet do izenačenja z neumetnino. Argument vsakemu objektu lahko načeloma uspe, da postane prepoznan kot umetniški, ta argument funkcionira povsem isto kot najbolj grobo neoliberalni ideal ameriških sanj. Vsakomur, ne glede na to, odkot prihaja, če bo dovolj priden, dovolj povzpetniški, lahko uspe. Ravno ta ideja selekcije, ki zavrača neko povsem statično določitev družbenih slojev in ki pušča odprto neko možnost minimalne prehodnosti iz sloja v sloj, je tista, ki podpira in reproducira neoliberalno vladavino in razslojenost družbe. Ravno zato, ker se neprestano izpostavlja
da je uspeh in uspenjanje po družbeni lestvici možno, se reproducira stanje, v katerem je množica neuspešnih zagledana na vzgor, namesto da bi pogledala levo in desno okrog sebe, se povezala z istimi ljudmi na istem položaju in se mogoče uprla same tej ostrini principa selekcije. Na te ljudi na istem položaju je treba gledati kot na, torej na sebi enake in bližne, je treba gledati kot na namesto kot na potencialne zaveznike, kot na sovražnike, ki pretendirajo za isto strukturno mesto. V tem kontekstu, pa tudi malo za oddih, se mi zdi zelo zanimiva in res na nek hecen način revolucionarna ideja angleškega umetnika Patricka Brilla, ki pred parimi meseci, in ki je ravno nasprotno od tega, o čemer sem govoril, podeljevanje umetniške vrednosti, ciljal na neko razvrednotenje, razumetninjenje, za katerega Warburton sicer trdi, da je nemogoče. V neki newyorški galeriji je Brill pred kratkim umetnikom ponudil možnost, da se znebijo svojih del in se odpovejo umetnosti. Citiram njegove ugotovitve in povode za to akcijo. Osebno potovanje za večino umetnikov se začne z entuzijazmom in radostjo in konča, kadar umetnik ne doseže ogromnega uspeha z otroki, ki v zadregi mečejo dela svojih mrtvih staršev smeti. Na dvorišču muzeja bodo tako postavljeni veliki zaboji za smeti, so bili postavljeni, ki so jih praznili po potrebi. Umetniki, ki so svoja dela zavrgli, so ob tem morali podpisati za obljubo. Nikoli več ne želim videti tega umetniškega dela, obljubim, da nikoli več ne bom ustvarjal umetniškega dela, od podpisu pa so prejeli tudi značko z napisom nisem več umetnik. Ok, nazaj k stvari. Kako torej vzpostaviti to povezavo, ki se mi zdi ključna, povezavo med konceptom selekcije in med učinkom, ki ga ima produkcija presežne vrednosti, torej dobro znanim učinkom kapitalizma, da veča prepad med vedno manjšim številom vedno bolj bogatih in vedno večjim številom vedno bolj revnih. Pravzaprav gre pač pri tej ideji selekcije in produkcije presežne vrednosti, po mojem, za dve plati istega kovanca. Da bi to ponazoril, bom skušal primerjati v enem momentu Adama Smitha in Marksa. Smithovo bogatstvo narodov se otvori z neko idejo o obojestranski koristi, ki jo prinese kombinacija delitve dela in trgovanja s presežki. Ker lahko nekdo producira več, če se izuri za produciranje zgolj enega blaga in presežek tega blaga zamenja za blago nekoga drugega, ki producira presežek nekaj drugega blaga, sta oba, ki sta vključena v to trgovanje, na boljše. Oba porabita manj delo za dosego iste ravni bogatstva, kot bi ga rabila, če bi skušala producirati vse, kar potrebujeta in ne bi vstolapala v blagovno menjavo. Smithova ideja je skratke ta, podobno kot sem govoril v tem kontekstu institucionalne teorije umetnosti, da je vrednost lahko ustvarjena enostavno iz nič, samo iz cirkulacije. Recimo Marx v Kapitalu navaja analogen Kondilakov navedek. Citiram, napačno je trditi, da v blagovni menjavi zamenjujemo enako vrednost za enako vrednost. Obratno drži. Vsak od obeh pogodbenikov vedno da manjšo vrednost za večjo. Oba pogodbenika ustvarjata dobiček. Zakaj? Vrednost večji obstaja zgolj v njihovem odnosu do naših potreb. Kar je za enega več, je za drugega manj. In obratno. Predpostavka ni, da ponujamo na prodaj reči, ki so nepogrešljive za našo konsumpcijo. Dati hočemo stvar, ki je za nas nekoristna in dobiti stvar, ki je za nas nujna. Dati hočemo manj za več. Največji problem je tovrstnega sklepanja je ravno v tem, da izključi vsako vlogo in tudi vsako potrebo za selekcijo. Možna je neka popolna harmonija, eksponentno bogatenje vseh strank v trgovanju, brez da bi kje obstajal kdo, ki bi bil obškodovan. To pravilo sicer mogoče velja na nekim mikroravni predzgodovinske blagovne menjaje, torej v nekem zelo oskem in povsem izoliranem kontekstu, ampak problem je v tem skratka, da to vrstno sklepanje stoni na predpostavki, da je okolje, ki obkroža neko to vrstno menjavo, nek potencialni neskončni resurs surovin potrebnih za vedno novo potenciranje produkcije. Iz tega idealiziranega okolja so izključeni drugi konkurenčni producenti, izključeno je večanje potreb, ki ga prinese povečanje produkcije, izključene so omejene količine resursov. V okolju skratka ni nikakršnih ovir, ki bi ustvarjale selekcijo in rast v neskončnost je možna. Marksovo stališče je tu seveda radikalno nasprotno. Če se nekdo bogati samo z menjavo, če je nekje nek plus iz nič, mora biti nekje tudi nek skriti minus.
In tukaj nadaljevanje je jasno, cirkulacija sama ne more ustvarjati presežne vrednosti, saj obstaja vrednost v cirkulaciji vse skozi enaka. Celota razreda kapitalistov v kakji deželi ne more pehariti sama sebe. Toda presežna vrednost se na pobenem tudi ne more ustvarjati izven cirkulacije in iz tega paradoksa sledi pri Marksu nujen sklep. Kapitalist mora kupiti delovno silo, ki je blago in obenem producira blago. Delovna sila je torej tista, ki je pač ta, nad katero se izvaja ta minus. Delovna sila je tista, nad katero se izvaja izkoriščanje, zato da bi bilo lahko nekje možno navidezno ustvarjanje vrednosti iz nič. In jasno je, da bo to vprašanje v nadaljevanju za moj kontekst ključno. Ne? Kaj je tisto, kar je pač umetnost zakriva s tem nedolžnim stvarjenjem iz nič statusa umetnine? Ne? Kaj je nek ekvivalent izkoriščanju delovne sile v svetu umetnosti? In pač priznati moram, da tega tukaj pač nekega enostavnega odgovora ni. Ne? Recimo v prejšnjem prispevku je bilo dobro izpostavljeno, kako so recimo ti prebivalci Konga nekako opeharjeni za to proizvajanje presežne vrednosti, ki se dogaja v evropskih galerijah, ampak pravzaprav ne moremo ponuditi sam enega odgovora, kako se to dogaja. Poudariti bi hotel še en moment, ne, glede pojma selekcije oziroma konkurenčnosti, ki je pravzaprav hrbtna plat selekcije. Pri Marksu ne, si je potrebno poudariti, da se ta ideja konkurenčnosti pojavi predvsem znotraj razreda kapitalistov. Kapitalistu je interes, da je prisotnih čim manj njemu enakih, torej takšnih kapitalistov, s katerimi ne more trgovati, ker imajo na voljo presežek istega blaga in ki torej zasedajo isto tržno nišo. In seveda načeloma ni nekega razloga, zakaj bi bila med sabo konkurenčna delovna sila, to se lahko sicer empirično zgodi, ampak zakaj bi nekdo konkuriral za neke izkoriščevalske odnose, kakor tudi ne gre za konkurenco med kapitalisti in delovci, tukaj gre za neko, pač nek drug odnos. Konkurenca je ideja, ki se dogaja med kapitalisti. In zakaj se mi zdi ta odstranski poudarek, da je konkurenčnost primarno odnos med kapitalisti, ki producirajo isto blago, tako pomemben, še posebej za kontekst sveta umetnosti? Najprej se mi zdi nezanemarljiv moment, da se nekako sili, da se danes večina umetnikov, kakor tudi kulturnikov, akademikov, znanstvenikov, obnaša kot kapitalisti. Da se pravi, nekak je ponotranjena nekak kapitalističnega obnašanja, brez da bi imeli te privilegije, ki jih ponovadi ima kapitalistični razred. To ugotavlja recimo tudi Metik. Umetnost je intimno dojemana kot umetniška karijera. Umetniki so, večina njih, neodvisni podjetniki in tako dalje. Ne. Potrebno je biti pozoren na ta ideološki moment poistovetenja s kapitalistovo logiko delovanja. Imamo ten moment, ki ga tudi recimo zakonodaja in razno razni statusti samozaposlenih v kulturi podpirajo. Ampak treba je vedeti, da ne, umetniki so specifični kapitalisti. Upoštevati morajo logiko in obnašanja in delovanja kapitalističnega, večini pa ne uspe doseči tega kapitalistom primernega bogatstva. In predvsem jih večina ne izkorišča tuje delovne sile za produkcijo presežne vrednosti, to je treba priznati. Ampak kako to misliti, ne, kje se zdaj dogaja to izkoriščanje dela, kot recimo dobro pokaže Bojana Kunst, pa tudi Franco Berardi Bifo, je pri teh samozaposlenih pač gre za neke vrste samoizkoriščanje, za pretirano investicije, želje v delo, se pravi, gre za neko paradoksno pozicijo kapitalista in delavca v eni osebi, ki obenem skuša trgovati in tudi v neskončnost izkorišča samega sebe. Za zaključek bi mogoče sam še navezal na možnosti različnih strategij, ki bi lahko privedle do sprememb. Na določen način se mi zdi zelo problematična in zavajajoča taktika, tu je mislim, da v prejšnjem prispevku, zelo dobro v prispevku Jana Babnika, zelo dobro izpostavljeno, pač ta problematičnost trga, da se skuša najti neko privilegirano revolucionarno vsebino umetnosti, ki bi direktno ustrezala ali vsaj nekako reflektirala to, kar je potrebno storiti v praksi,
da bi se iskalo neko taktiko, kar je pa sicer znotraj levičarske teorije umetnosti precej pogosta praksa in jo morda najbolj izrecno izraža neka napačna interpretacija Marcusejeve trditve o sovpadanju političnega in estetskega, revolucionarne vsebine in umetniške kvalitete. Najprej je načelni problem ta, da je določanje neke prave revolucionarne vsebine umetnosti spet neko elitistično določanje, ki formalno povsem ustreza ostalim vsebinskim načinom definiranja umetnosti, oziroma pojem lepega denimo. Definicija spet izvaja neko ostro elitno selekcijo, ki izloči izjemnost revolucionarne umetnosti v primerjavi z vsem drugim domnevno nerevolucionarnim znotraj sveta umetnosti, kar je razvrednoteno. Drugi problem tovrstnega definiranja revolucionarne vsebine je ta, da se zdi, da nikakršna umetniška vsebina danes sploh ne more povzročiti neke resne revolucionarne provokacije, resnega napada na obstoječ oblastni sistem. Kot ugotavlja denimo Jameson, je bila recimo zgodnja modernistična umetnost s strani viktorijanskega razreda 19. stoletja dojeta kot grda, kot neka resna provokacija, kot nek upor. Tako kot danes je lahko, tudi Jameson poudarja, ne glede na vso radikalnost, vso kritičnost umetnosti, se zdi, da se da tu vse skupaj nikoli ne povzroči nekega odziva oblasti, da bi se kdorkoli zaradi tega pretirano sekiral ali pa kaj podobnega. Ne. Zdi se celo, da je, ne, kot v svojem besednjaku ugotavljate Deleuze in Guattari, vsak ta upor nekako spremenjen v neko novo tržno nišo in tako apropriiran s strani oblasti. In od te trditve, ne, da ni privilegirane revolucionarne vsebine, ki bi razkrinkala ideologijo sodobnosti in bi morala biti zato posebej cenjena, oziroma od trditve, da je tovrstnih vsebin sicer že mnogo, pa vseeno nimajo nobene moči, sledi nujen sklep. Za spremembe bi bilo potrebno konkretno spremeniti ne samo vsebine umetnosti, temveč sam proces selekcije, sam kontekst in sam proces produkcije umetniškega dela. Mislim, da se to sicer ne bi moglo rešiti od zunaj ali od zgoraj, s tem, da bi določil neki jasen namen umetnosti ali potrebe, ki bi jih morala zadovoljiti, temveč nasprotno od znotraj. Sam proces ustvarjanja umetniške vrednosti bi moral biti bolj razpršen, bolj demokratičen znotraj celotnega dejanskega umetniškega sveta in do njega, do tega vrednotenja umetnosti ne bi smela imeti pravico samo umetniška elita. Iz umetnosti bi bilo po mojem tudi potrebno na nek način, čeprav se tu zdi še tako nemogoče, izgnati to idejo redkosti, izjemnosti, elitnosti, ne, ki se zdi na nek način kar naravno za umetnost. Potrebno je denaturalizirati in pokazati na ta historični nastanek tovrstnega principa dodeljevanja umetniške vrednosti. Kot namiguje tudi Kreft, je bistvo moderne umetnosti vsa umetnost zreducirana na razredno znamovano elitnost. In ravno v tem smislu, in ne toliko na ravni vsebine, bi bilo potrebno preseči moderno umetnost in preseči to elitnost umetnosti. Še minutko, čalo. Mislim, mogoče bi sam tu povedal, no, da tu, kar govorim, se mi zdi, da ni neki blazno nezamisljivega in da se na neki ravni v zadnjih letih že ima nekaj pogajanj. Pač recimo že v zadnjih dnevih sem bil zaradi nekega razloga v Mariboru in sem tam šel pogledati se recimo, kako funkcionira ta novo nastala kontekst vizualne umetnosti in pravzaprav lahko opazimo, da gre za neke prostore, ki so obenem galerije, pa tudi neko socialni prostori, prostori za neko mreženje, nekak na pol skvoti, na pol prostori za neko socialno pomoč, ni tega občutka elitnosti. Tudi nasploh ne, se zdi poudarja ta moment mreženja, sodelovanja med umetniki, ki so na enaki ravni. Je pa treba biti tukaj zelo previden, ker vsak tak pojem, recimo mreženje, pojem, na katerega pristajajo tako neoliberalci kot anarhisti. Gre za to, no, da se v teh novih praksah, ki se vzpostavljajo, vidijo neki momenti mogoče nečesa drugačnega, nekega odpiranja, po drugi strani pa se tudi v njih že zajela neka podjetniška logika. To je bilo to.
hvala Jerneju za njegov prispevek. Zdaj pa zopet vabim k vprašanjem. Hvala, v bistvu, kar se mene tiče, si skoraj da vse povedal, ampak sam hotla te vprašati, ne vem, zakaj si govoril o moderni umetnosti skozi. Mislim, da danes treba govoriti o sodobni umetnosti, ne vem, je to terminološka zagata ali kaj, ko si rekel, na koncu treba je preseči moderno umetnost, mislim, da smo že presegli in danes smo, treba govoriti o sodobni umetnosti, ampak se mi vseeno zdi v bistvu, ta proces selekcije, o kateri si govoril, drži tudi v sodobni umetnosti in mislim, da danes tudi natančna umetnost je točno to, kar določene entitete, ki si lastijo pozicijo moči, da odločajo o tem, kar umetnost je, rečejo, da umetnost je. Tako da mislim, da tukaj nobene razlike ni. In bi rada v bistvu slišala, ne vem, malo si prehitro govoril, pa meni malo prezgodaj. Tako da ne vem, da sem dobro razumela, kaj je v bistvu tvoja pozicija. Meni se zdi, da tudi dan danes umetnost je točno to, kar svet umetnosti definira za umetnost. Ne? In da to je ena generiranje ene pozicije moči, v okviru katere kustosi, teoretiki, kritiki, tehnokrati, v bistvu si umetnost lastijo in tako kot je že prej bilo povedano, umetnik kot tak, v bistvu kot subjekt, ki proizvaja v bistvu to presežno vrednost, ima še najmanj od tega. In tukaj me zanima, kaj ti zamisliš o tem, a to je umetnost, še vedno danes v dominantnem diskursu, ker potem se mi zdi v bistvu, da kaj pa je kao resnična umetnost, da je v bistvu to, kar mogoče antiumetnik razlaga za antiumetnost, kako bi mogoče rekli, da ne vem, ko se je Lacan definiral za antifilozofa, pa je vseeno v bistvu se s filozofijo ukvarjal, pa se je to vrednostno neutralno, povem, samo kot primer. Ne. V bistvu bi lahko rekli, da je neka subverzivna pozicija se danes razglaša za antiumetnika in svojo umetnost za antiumetnost. Ne vem, tako v razmislim. In tukaj pridem do drugega vprašanja, kar je že prej bilo izpostavljeno v bistvu, da zelo malo umetnikov danes lahko živi od svojega dela, pa me zanima, v bistvu ti si v bistvu že veliko o tem povedal, ampak me zanima v bistvu, kam bi prišli glede umetnosti, če bi se pa vsi umetniki lahko preživljali od svojega dela in bi v bistvu bili, kako bi rekla, uspešni akteri na trgu in svoje delo prodajali, torej bi bili delavci, mezni delavci, tako kot vsi ostali mezni delavci, ki sicer danes itak izginjajo. Tako da me zanima v bistvu, kako to gre z nekim razumevanjem umetnosti kot nekaj posebnega, nekaj drugačnega. Sicer si ti že govoril o tem, da danes kot samozaposleni v umetnosti sami sebi izkoriščamo, ampak to še vedno nadpravi pozicije izkoriščanja meznega dela in v bistvu ko bi rekla, prodajanja svojega izdelka na trgu, torej umetniški izdelek postane tržni izdelek. Tako nekaj. Ok, bom probal nekako nakratko najprej glede tega moderna umetnost. To sem rekel samo v tem kontekstu te definicije. Moderna umetnost je elitna umetnost. In če rečemo moderna umetnost je elitna umetnost, smo še vedno znotraj modernizma. Ne? Ampak to je samo terminološka zmeda, da pač nekako podaljšaš pojem modernosti preko trga. Ne? Zdaj, glede te pozicije antiumetnika, ja, v bistvu se mi ne zdi, ne zdi se mi nujno to edina strategija, zato ker to je pač nujno na nek način funkcionira kot nek napad od zunaj, oziroma ok, lahko se ti upiraš na ta način, da sploh nisi uvrščen v umetniški kontekst, ampak s tem tudi nič ne spremeniš glede umetniškega konteksta. Ne? Meni se zdi, da vseeno se mora tu neka sprememba zgoditi od znotraj, ne prek neke antipozicije, se pravi prek nekega samopremišljevanja, konkretne produkcije in tako naprej. Ne? Zdaj, glede tega, lahko vsi preživljamo, ali bi se lahko vsi umetnosti preživljali, umetniki, kaj bi bilo, če bi se vsi umetniki preživljali od svojega dela, to se mi zdi nekako zavajajoče vprašanje, ker je treba gledati, pravzaprav je to ena in ista plat istega kovanca, da je umetnost dojeta kot elitnost in da obstaja ena veliko večja množica ljudi, ki si želi biti umetniki, pa zato nimajo možnosti in v tem vidijo nek status. Ne? Se pravi, sama ta ideja, če bi bilo neko drugo stanje, v katerem bi umetnost ne bila dojemana na ta način, ne,
bi moglo biti verjetno cela družba drugačna. Ne? Zato ne moramo govoriti o tem, da bi bolj umetniki vstopali na nek trg, vsi bi lahko bili konkurenčni na trgu. Ne gre za to, to se ne more zgoditi na ta način v kontekstu umetnosti, izolirano, verjetno se more v vseh drugih kontekstih zgoditi. Ne? Nikakor pa ne bi mislil, da ima umetnost ali pa tako imenovani ta kognitarijat neko privilegirano pozicijo, da lahko izvaja družbene spremembe. Jaz mislim, da more predvsem izvesti družbene spremembe na svojem področju, kot se morajo zgoditi spremembe na mnogih drugih področjih. In tako bo mogoče možno nekaj širiti. Jaz pa razmišljam, da je ta tvoj političen zaključek, recimo, ki se ga podal na koncu, zares konsistentno združljiv z tem okvirom, ki se ga podal na začetku. Namreč, kaj mislim? Ta, recimo, institucionalna teorija umetnosti, mislim, lahko jo razumemo v dveh nijansah, po moje, mislim, ne poznam avtorja, ampak mislim, da imajo še avtorje, imajo nikaj med tem dvema. Ena je pač ta uzurpatorsko branje, da se institucije pač nekje arbitrarno določajo nek kriterij umetnosti, s tem, da in kako je to mišljeno kritično, to potem vedno predpostavlja, okay, da v bistvu bi morala biti umetnost še nekaj drugega, da obstaja nekaj zunanjega temu. Ampak če pa bereš to institucionalno teorijo do konca, je pa pač to je to, ta selekcija je umetnost, mislim, ni nobene druge umetnosti zunaj tega procesa selekcije. In tudi potem se je šel dosti na to, da se dosti izenačevalo to umetnost pa selekcijo in mislim, na neki točki pač, ja, mislim, da si je rekel, da ni, če vzameš stran proces selekcije, potem se pač tako, mislim, cela umetnost se rasuje, mislim, razpusti v navadnost. Tako da, če na tom samo rečemo, pa gremo narediti nekaj bolj demokratičnega, manj elitnega, mislim, a ni to pač, ni to ravno takšna razpustitev, ki bi pač umetnost v tem smislu spravila. Oziroma drugače, a so te, to, kar se zarisuje naprej, zares nove prakse v tem načinu, oziroma rekel si, da ne zgledajo to elitne, ampak mislim mogoče tukaj vide zavajajo, da se pač tukaj vsem dogaja, mislim, da zadeva se zgleda drugačno, ampak konceptualno pa se mora tak moment odkrati. Ja, definitivno tu drži, no. To, kar sem jaz na koncu rekel, bi lahko zvali na to trditev, da bi umetnost mogla biti odpravljena vsaj v tem kontekstu te elitnosti oziroma tako, kot je danes dojemanj. Pač bila bi razvrednotena, no? Na nek način. Pa je to zares, pa to v bistvu svak nekaj, kar čim bolj se ne reče več umetnost, ampak to je tako pač neko delovanje, ki pač popolnoma navadno delovanje samo da še nobenega instrumentalnega smisla ni morda, tako pa zgleda umetnost. Mogoče, ja. Mislim, glede tega, ker sem omenil te konkretne prakse, pa tudi jaz sam ne vem, če je. Meni je mogoče zdaj ta mariborski primer bil tako v redu, tih zato, ker ga ne poznam. Ne. Če bi verjetno bolj poznal neke notranje odnose, ne bi bil te edinčnosti, ki sem jo videl zunaj. Ja, isto ne vem. Zdaj konkretnih, seveda, rešitev ni. Ne, jaz mislim, ja, pač, kar bi si predstavljal, pač, mislim, da bi bolj predstavljal smislu, da če probaš, ne, da se da neka nova praksa, vse, da vse ohranja moment selekcije, ampak je treba iti na bolj nek, bolj precizen nebo gledati, da se ta selekcija dogaja. Ja, razumem, kaj misliš, problem je v tem, da pač, če jaz rečem samo, treba bi bilo razširiti, demokratizirati, da pač izključam vsako vsebino, se pravi, pač problem je v tem, kako postaviti nek nov, neko novo selekcijo, ki ne bo izključevalna, ki ne bo ozko vsebinska, ampak ki ne bo tudi kar čisto arbitrarna. Ja, isto ne vem. Ja, eno vprašanje. Omenil si pač na nek način nove umetnostne prakse, svetovne prakse, ki pač se mogoče bolj posvečajo samo v načinu organizacije, kako je pač projekt sam, so odnosi med sodelovci urejeni in tako naprej, ne? In da nekako grejo v stran elitizma umetnosti. Ne? Dobar, jasno je, si tudi pozoril, da to zelo blizu pač logike, te moralizirajoče liberalne logike, ne? So avtorstvo, so odločanje, so razvoj in tako naprej. Ampak zdaj, tukaj mogoče pač eno vprašanje, ne? Kaj če bi mi
te projekte presoja, ne, koliko mogoče se nekaj tazga tudi probil narediti, ne, zgolj po tistem praktičnem, pragmatičnem učinku, ki ga imajo za točno specifično občestvo, ne, in ne bi presojali več teh projektov, ne, na podlagi njihove organiziranosti in strukture, ki nakazuje na to, kako bi bila lahko družba urejena v bodoče. Ne. Ker s tem spet naredimo eno abstrakcijo. Ne. To vprašanje mogoče je malo, ne, vse jasno. Kaj če bi, ne, to vrste umetnostne projekte raj presoja ne v njihovem abstraktnem pomenu, ne, ampak v njihovem pragmatičnem, konkretnem, ki ga imajo za določeno skupnost. Kaj bi se zgodilo? Se mi zdi ideja zelo dobra. Ne. Čeprav spet tudi pojem pragmatičnega odločanja je blizu tem liberalnim idejam, ne, ampak na nek način recimo je prav tuja nek tak objektivni vidik uspešnosti, ne, da se tam neke umetniške scene, ne, da se tam pojavljajo neki novi ljudje, da se ljudje počutijo vključene, da je neka, ja, čist nek tak pragmatičen vidik, ki pokaže, da neka stvar funkcionira. Zdaj bi se, ja, ja, mislim, da bi se, mislim, je treba tako zelo konkretno iti, no, in da tu bi pač moglo zajemati, na nek način sem tudi zavajal s tem, ko sem rekel, da ni revolucionarne vsebine v umetnosti. Ne. Če greste recimo, če bi nek umetnik skušal razkrinkati pogoje, hierarhična razmerja v umetniški mreži, kako ga določene inštitucije silijo k točnemu, določenih stvari pač ne sme reči, ne, ne sme razkrinkati vseh teh govoric, ki se dogajajo v ozadju umetniške scene. Ne. Mogoče tu eden izmed, se pravi, da bi umetnost naredila vidno to neenakost, ki se pač dogaja v ozadju njene produkcije, ampak ne, umetnost je kritična do Afrike in do vsega drugega, ne pa da bi znala to misel. Pozdravljeni. Najprej kot pojasnilo, jaz sem arhitekt, to se pravi, da bom verjetno govoril o kakšnih stvareh, ki so meni bolj samoumevne kot večini tukaj in obratno, mogoče spustil kakšne stvari, ki so vam bolj samoumevne kot meni. V obeh primerih je intervencija dobrodošla. Začel bi pa v bistvu z neko razliko med arhitekturo. Jasno govorimo o arhitekturi in o njeni vlogi v sodobni situaciji, v njenih sorodnostih z aktivistično umetnostjo, ali pa z umetnostjo nasploh, in v njeni posebni vlogi v upetosti v ekonomijo, med ekonomijo in med umetnostjo. Arhitektura že od nekdaj sedi na, ali pa poskuša sedeti na obeh stolih naenkrat. Skratka, za razliko od večine ostalih umetnosti, ki se je skozi zgodovino vsaj deloma pojavljale teze, zelo prepričljive tudi, ali pa zelo prisotne teze o avtonomiji, to za arhitekturo skoraj nikoli ni bilo možno reči. Zato, ker sedi na obeh stolih, se jasno je zgodilo tudi, da je padla med oba stola in se je včasih znašla na tleh. Mogoče so to najbolj zanimivi trenutki arhitekturi. In sicer sledil bi pa mogoče eni začetnemu citatu Walterja Benjamina, prav: arhitektura je bila od nekdaj prototip umetniškega dela, katerega recepcija je potekala nezbrano in kolektivno. Zakonitosti njenega sprejemanja so najpoučnejše. Tako da bom postavil tezo na začetku, da bo mogoče zakonitosti sprejemanja sodobne arhitekturne scene, oziroma tistega njenega dela, ki poskuša reagirati na obstoječo družbo, mogoče precej poučne, tudi v kontekstu umetnosti nasploh. Dejstvo je, da arhitekturo loči, kot sem že na začetku rekel, od ostale umetnosti mogoče dve glavni značilnosti. Ena je njena neposredna povezava z uporabnostjo. Že od antičnih časov naprej je uporabnost njen sestavni kriterij uspešnosti. To pomeni, da je njena upetost vsakdanjo ekonomijo, ne v umetnost ali pa ne niti v umetniško ekonomijo, to, kar je njen gradnik. Zato se je skozi zgodovino pojavljalo tudi v bistvu izmikanje arhitekture samo v polju umetnosti. Recimo, najbolj znan primer tega je protomodernist Loos, ki arhitekturi odozame status umetnine
če ne govorimo o nagrobniku ali pa spomeniku. Skratka, o dveh objektih, ki sta izuzeta iz neposredne uporabnosti, vsaj tako si to vam predstavljam. Ta njena opetost to ekonomijo, bom še en citat od Jamesona citiral, od vseh umetnosti je ekonomiji konstitutivno najbližja arhitektura, ki je z njo skozi naročila in vrednosti zemljišča v dejansko neposredovanem odnosu. Zaradi tega ne preseneča, da izreden razsvet postmodernistične arhitekture temelji na pokroviteljstvo multinacionalnega poslovnega sveta, katerega širjenje in razvoj sta z njim strogo sočasna. In potem druga značilnost arhitekture v sodobnosti, niti ne samo v sodobnosti, ampak tudi že prej, je, da mogoče nikoli ni uspešno izvedla prenosa iz predmoderne vloge umetnika, kot človeka, ki dela po jasnih naročilih za svojega mecena, do moderne pozicije umetnika, tudi sodobna pozicija umetnika, namreč, da umetnik postane samostojni podjetnik, ki proizvaja za trg, če citiram Metika, moderni umetnik proizvaja to, kar se zahoče njemu samemu, čeprav v upanju, da bo našel kupce. Skratka, deluje kot samostojni umetnik. Izredna količina sredstev, ki so potrebna za realizacijo arhitekturnega dela, je to večini arhitektov onemogočala. Do neke izjeme bom prišel pozneje. Skratka, popolnoma avtonomna, ali pa na videz popolnoma avtonomno delovanje arhitekta je možno samo kot arhitekt teoretik, ali pa kot arhitekt, ki predstavlja svoje projekte na papirju, ne pa v realnosti. Tako da nadaljujemo. Najbolj izpostavljena, tako imenovana ikonična ali pa stara arhitektura je nekaj, s čemer se danes niti ne bi ukvarjal. Želel bi izpostaviti samo štiri različne vidike praks, arhitekturnih praks, ki poskušajo reagirati na obstoječe stanje stvari, ki so se znašle ali pa ki so že od nekdaj v nelagodju do obstoječe situacije, danes to pomeni v nelagodju do globalnega kapitalizma in poskušajo reagirati, vplivati na ta svet. Kot jo lahko vidite za mano, ni ena izmed teh in v svoji poziciji v svetu niti ne vidi nekega hudega konflikta. Tako da, kar je po svoje lahko produktivni začetek neke debate, ampak ne te, ki imam jaz v mislih. Ampak, tako imenovane kritične reakcije arhitekture se mi pa zdi, da so generalno nekje štiri. Skratka, aktivizem ali pa ne aktivizem, samo nekaj, kar se percepira kot umetniška dejavnost arhitekta, skratka, ne samo podrejanje nekim ekonomskim zahtevam, ampak nekaj, kar ne bi idealno združevalo oboje, so, recimo, jaz sem jih razdelil v štiri skupine, ki si bojo sledile od najbolj konvencionalne, pa da mogoče najbolj nekonvencionalne ali pa najbolj redke. Zdaj, prvi dve stališči, ki sem jih poimenoval v narekovajih etična in umetniška, zauzemata stališče glede na del arhitekture, glede na to, kakšna bi arhitektura morala biti. Drugi dve stališči, ki sem jo provizorično poimenoval ekonomska in odpoved delovanju, ali pa Bartlebyjevska, pa namesto tega, kakšna bi arhitektura morala biti, vrednota arhitektovo delo, kako naj arhitekt deluje, da bo njegova arhitektura vplivala na svet, kakršen je. Tako da predvidevam, da bom v skladu z njihovo nekonvencionalnost v temu primerno posvetil tudi dolžino obravnave. Pri etični bi se samo na kratko ustavil. Skratka, etična arhitektura reagira na tist, kar smo videli prej, z neko večinoma znotraj arhitekturni način. Skratka, to je pozicija, ki je dosti široka, ki jo recimo pod en ohlapen dežnik pokriva minimalizem kot sodobno nadaljevanje ali pa ponovno obuditev modernizma in njen pogosto slišen
moto, ponavad zveni nekaj kot več etike in estetike. Skratka, to, ta dokaj ohlapna pa dokaj neupremljiva fraza seveda predstavlja na zelo hiter en problem. Ne. Kakšna etika to je? Kakšna etika v znotraj arhitekturnem delovanju, za katero etiko gre? Največkrat se izkaže, da gre za etiko precej banalne dimenzije, skratka recimo etika uporabe materijalov, to so materiali vidni, da je snov, iz katere je zgrajena arhitektura vidna in da ni zakrita značina. Skratka, nekaj, ki se popolnoma, ker nima skupnega, nič skupnega z recimo neko družbeno etiko. Taka etika iskrene uporabe materijala je enako možna v neki samo deklarirani napredni arhitekturi ali pa seveda tudi v fašistični arhitekturi. Je skratka popolnoma znotraj arhitekturna. Drugo izvajanje take etične arhitekture je uporaba lokalnih verov, uporaba lokalnih obrtnikov, uporaba skratka nekih trajnostnih kriterijev, recimo lahko bi rekel trajnostna arhitektura, ki pa se največkrat sprevrže v neko fetišizacijo materialov, ker vsi poznamo tako minimalistično arhitekturo, ki je prevzela neke korporacijske lastnosti, skratka v takih preprostih kočah, nekje v gorah se srečujejo menedžeri iz podjetij, tja se zapeljajo z recimo z terenci in potem se sezujejo in hodijo po tistem svežem lesu in vdihavajo svež gorski zrak. In ta fetišizem arhitekture v bistvu ni nič bolj trajnostni, kot so bile pogoste modernistične vile v 30-ih letih, ki so jih gradili večinoma kapitalisti, socialne. Tako da, potem se mi zdi, da je ena vedno bolj pogosta reakcija arhitektov in umetnikov v prenosu polja arhitekture zato, ker se jih zdi delovanje v polju ekonomije nujno zvezano z nekimi kompromisi, bežanje v popolno umetniško sfero. Skratka, gre za arhitekturne intervencije v galerijah ali pa arhitekturne intervencije na terenu, ki so financirani z javnim denarjem ali pa sponzorskimi sredstvi in niso podvržene tistemu konstitutivnemu elementu arhitekture, to je uporabnosti kot taki, oziroma samo umetniške uporabnosti. Ta pozicija, kolikor je na prvi pogled proizvedla precej bolj radikalne objekte, kot recimo prejšnja, je deležna tudi precej očitnih ugovorov, nekateri so bili že danes omenjeni. To so ugovori, ki pritičejo vsaki radikalni ali pa narekovaj radikalni dejavnosti znotraj bele sfere neke galerije, ki je financirana z javnim denarjem. Skratka, do kakšne mere je upornost v takem, subverzivnost v takem institucionaliziranem prostoru možna ali pa sploh dopuščena. Citiral bom Bojano Kunc, ki posrečeno reče, da zdi se celo, da bolj ko je umetnost politična in družbena angažirana, bolj je pravzaprav izolirana od svoje družbene in politične moči. Te pozicije tudi mislim, da ni potrebno globje razlagati, ker je njena kritika sorodna s ostalim kritikam institucionalne umetnosti, ne glede na to, kako radikalna se zdi. No, potem pridemo v drugo polovico možnih kritik, recimo stvar, ki sem pojmenoval ekonomska pozicija, ki bi jo mogoče lahko nakratko povzel kot stopnjevanje ekonomskih pogojev arhitekture. Skratka, ravno tistega dela, ki originalno povzroča nelagodje v arhitekturi, nelagodje arhitektov, ki se želijo reagirati na svet, stopnjevanje teh pogojev in aktivno vzpostavljanje konfliktov namesto izogibanje
tem konfliktom z ekonomsko sfero, kot se je recimo zgodilo v prejšnji tako imenovani umetniški poziciji. Pred parimi dnevi so se končali Piranski dnevi arhitekture, ker je bilo kar nekaj zanimivih predavateljev. Meni osebno najbolj zanimiv in po mojem, da je to najbolj provokativen, je bil nizozemski arhitekt Tom Franzen, ki je merilo ekonomske uspešnosti arhitekture ne samo, da povzel kot gradnik uspešnosti njegove arhitekture nasploh, ampak se je odločil, na videz iz povsem banalnih razlogov, iz frustracij, ki so jih deležni arhitekti od začetka svojega delovanja do danes, da bo postal tudi developer. Skratka, da ne bo igral vloge arhitekta, ki predstavlja tisto drug protipol investitorju, ampak da bo združil v eni osebi tako investitorja kot umetniškega medija, recimo temu tako, arhitekta. Skratka, te konflikti, ki so bili nekdaj prisotni, se združijo v eni sami osebi. Na prvi pogled, to je eden izmed njegovih projektov. Upazili boste, da so slike, bolj kot gremo proti koncu, manj zanimive ali pa mogoče manj fascinantne. Usporedno s tem mogoče so pozicije rastejo v zanimivosti. Mislim, zna biti simptomatično. Skratka, njegov projekt, ki je popolnoma... Vsekako njegove projekti niso bili zanimiv del njegove predstavitve. Gre za nek reduciran minimalizem, ki formalno ne kaže svoje radikalnosti, po mojem, da skoraj uničeno. Ampak dejstvo pa je, da so vsi te projekti rezultat konfliktov, ki jih je bil arhitekt prisiljen razrešiti s sabo in ne v udobni distanci do investitorja. In sicer, kaj pa mi da misliti, da je mogoče v tej poziciji arhitekta kot developerja nekaj bolj subverzivnega, kakor se na prvi pogled zdi. In najprej, da je mi njegova predstavitev formo manifesta. To je bila jasna pozicija, tako bi morali delati. Z schemami, s finančnimi schemami, schemami financiranja in z seštevki potrebnih sredstev za njegovo arhitekturo v primerjavi z drugimi, skratka za nekaj izpolnoma investitorskega sveta, kar je ponavadi tretirano precej kot nečisto dejanje znotraj arhitekturne srednje. Sam je rekel, da tudi na nizozemskem arhitekturni establishment drži na distanci zaradi te nečiste pozicije, ker ni pripravljen igrati ali ene ali pa druge vloge, ampak jo združuje na en navidez netransparenten način. In pa mogoče bi lahko postavili tezo, da je do neke mere to sorodno pop-artu v Warholovem delovanju. Mogoče gre za nekakšen arhitekturni pop-art. Recimo, če citiram spet Metika, ki govori o Warholovi škatlah Brillo, da hoče poudariti z škatlami Brillo podobnost med umetniškim produktom in vsakdanjim blagom, ne pa razlik, skratka, da ne gradi na antagonizmu med umetniškim ustvarjalcem, ki išče subverzivno pozicijo proti svetu kapitala, ampak da se ta subverzivnost v bistvu kreira v neznosni bližini umetniškega produkta ali pa arhitekturnega produkta v tem primeru in tistega dela arhitekturne produkcije, ki je popolnoma tržen, ki niti nima teh tendenc, umetniških namreč, potem postane mogoče vsa stvar precej bolj radikalna, kot se je zdela na začetku. Po mojem mnenju tudi precej bolj radikalna ali pa mogoče celo precej bolj avtonomna umetniška, kot je prej obravnavana umetniška pozicija. Četrta pozicija, ki se mi zdi morda najbolj zanimiva, pa mogoče najbolj radikalna, je neka odpoved delovanja. Odpoved delovanju, nekaj, kar lahko pojmenujemo tudi kot barterbijovsko pozicijo. Prva,
recimo prva stopna te odpovedi delovanja je delati manj. Tudi jasno arhitekti, ali pa arhitekti mogoče še posebej, kot eden izmed najbolj izpostavljenih delov tako imenovanega design proletariata, so na poziciji dela v sodobnosti in prekernosti mogoče najbolj na udaru. Skratka, tukaj lahko delimo poziv Bojane Kunc na konc njene knjige o umetniku v današnji poziciji dela. Ko reče, zmožnost narediti manj, ustrajati neskončno v tem manj in v tem, kar bi lahko še bilo, kar odpira človeško delo časovni dimenziji, dela ga zgodovinskega in obenem skupnega. Narediti manj nam govori tudi o neki specifični etični drži delavca umetnosti, ki se mora upreti kreativnim spekulacijam v njegovem življenju, prav zato, da bi odprl časovno osnovnost svojega dela. Če vzamemo delati manj kot neko produktivno pozicijo, seveda lahko stopnujemo. Lahko rečemo, zakaj ne naredimo nič in pridemo do recimo nega razmišljanja, a je Bartolbijevsko dejanje v arhitekturi ali pa v umetnosti nasploh možno. Zdi se, da bo Bartolbijevsko dejanje, ukoliko bo izvedeno v arhitekturi, verjetno bolj aktivno vplival na realni svet kot umetniško delovanje. Umetniško delovanje v arhitekturi, kjer se ne naredi nič, je bilo že izvedeno in je omejeno na sfero institucionalne umetnosti. Če citiram Žižkovo definicijo Bartolbijevskega dejanja. Bartolbijevsko dejanje je nasilno natanko zato, ker se odreka prisilni aktivnosti, ali navidezni aktivnosti, v njej nasilje se upada z nenasiljem, nenasilje se pokaže kot najboljše nasilje in dejanje z nedejavnostjo. Najradikalneje delujemo, če ne naredimo nič. Zdaj, ta dokaj skrajna pozicija je pred slabimi 20 leti, po mojem mnenju, dobila najbolj impresivno realizacijo, če lahko tako rečem. In skratka, tukaj sta arhitekturna akterja francoski biro Le Caton in Vazal. Šlo je pa za izvedbo naročila v Bordeauxu. Ob nastopu nove občinske oblasti se je župan odločil financirati nekaj velikih olepševalnih projektov v mestu. Praksa, ki nam je poznana tudi tukaj. In eno izmed naročil sta prejela tudi vodi omenjenega biroja. Šlo je že takle trg, da vidimo pred sabo. En precej neopadljiv peščen trg z drevesi in s klopmi v delovskem območju Bordeauxa, ki ne bi ga uredili, polepšali in naredili nek znak, da se stvari spreminjajo, da bo nov župan uredil stvari. No, skratka, arhitekta sta obiskala ta trg in po večkrat sta ga obiskala in po nekaj mesečnih obiskih opazila, da trg ne kaže nekih hudih problemov v delovanju. Ljudje iz teh hiš so na klopeh posedali, otroci so se igrali, promet je bil del tega trga, skratka nekih hudih problemov, razen tega, da je zgledal precej neupadljivo, ni bilo. Zato so se odločili, da boste predložili arhitekturni projekt, ki je bil sestavljen izključno samo iz navodil za vzdrževanje peska in vzdrževanje dreves. Skratka, projekt, ki je ustrajal na vzdrževanju obstoječega stanja. No, to dejanje se mi zdi, da je bilo podobno kot mogoče prejšnja pozicija nekega hiperekonomskega arhitekta, da je podobno dregnilo v svet same arhitekturne stroke, kar je mogoče znamenje, da je dregnilo ob nekaj pomembnega. Skratka, zmotilo je same arhitekte, ne niti toliko nekega ekonomskega sveta, ker bo to javno naročilo, ampak same arhitekte, a je to sploh arhitekturno delo? Namreč, pomembna razlika, po mojem, da med takim dejanjem in dejanjem v zavetju institucionalne umetnosti je, da
ni bilo mišljeno jasno kot umetniško ali pa kot samo umetniško delovanje. Bilo je izvedeno v okviru realne ekonomije, z javnimi sredstvi, ampak v okviru realne ekonomije. In ta nasilnost tega nedejanja je bila očitna vsem, ali pa vsaj vsem, ki so vedeli, da ne bi se ta trg prenovil. In obenem drezanje v neko institucionalno umetnost, na drugi strani drezanje v svojo lastno arhitekturno stroko na obeh stoljih in v realnost tega mesta z naročili in pričakovanimi rezultati neke aktivnosti, je proizvedlo ta, po mojem, da dokaj radikalen rezultat, ki kaže, da je delovanje, nedelovanje, neko bartolomejevsko dejanje možno in ima tudi realne učinke. Zdaj, dolžni smo se vprašati, a se ga da ponoviti. Ali pa, če se ga da uspešno ponoviti, ali bi lahko njegova ponovitev imela kakršnokoli posledico, oziroma, ali bi bila sploh možna. Zdaj, zdi se, da ne. Tukaj se da spomniti, mislim, lepo bi se bila spomniti na znano Dorno ugovor, pa pomislek o modernizmu, ki je v bistvu začel se kot upor, kot nek formalni upor preteklim slogom, in za katerega Dorno potem v 60-ih ugotavlja, da sam odpoved slogov je postala slog. Tako da odsotnost sloga še ne jamči, da to ne bo postal nov slog, ravno tako odsotnost dejanja ne jamči, da to ne bi postal nov prepoznavni slog tega biroja ali pa neke nove, kako bi rekel, nekaj celega novega načina delovanja arhitektov. Tako da, počas zaključam. Tako da, mogoče glavno vprašanje, ki bi se ga jaz za na konc postavil, na mesto sklepa, je kako, a je mogoče kakšen nauk, ki sledi iz tega zadnjega primera, ali pa iz zadnjih dveh primerov mogoče, kako delovati. Zdi se mi, da ta primer govori poleg o nasilnosti nedejanja, tudi o naseljevanju prostora, kakršen je, ne kakršen bi lahko postal. Skratka, ko sprejmemo kot legitimen tak arhitekturni projekt, sprejmemo kot legitimen tudi svet, kakršen nas obkroža, ne pa njegove potencialnosti, na čemer ponovat temelijo naročila, ali pa na čemer temelji cel trg. Skratka, kaj bi se lahko nekaj naredil, vedno priložnost za izboljšati stvari, kakor da. Tak projekt nam kaže, da je mogoče najbolj radikalno dejanje naselitev sveta, kakršen je. Na vse zadnje, danes počnemo nekaj tazga, ko nismo v zato zgrajenem prostoru, ampak samo nekje izpolnjujemo enake stvari kot v univerzitetni predavalnici, s tem, da v bistvu naseljujemo prostor, ki bo zgrajen za nekaj popolnoma drugega. Sama naselitev obstoječega je morda radikalno dejanje. Samo še zadnja beseda. To naselitev obstoječega se seveda realno kaže v realnem svetu, kot naselitev slamih, ali pa spotanje v prvem svetu, če so slami del tretjega sveta. Jaz mislim sicer, da če si želimo, da bi kaj tazga postali realna sila, pa nekaj, kar bi realno se dotika prevladujoče ekonomije in umetnosti, potem bi bilo verjetno treba tak način habitacije sveta mainstreamizirati in ga vzpostaviti povsod. Hvala lepa. Najlepša hvala Milošu Kostu za njegov prispevek. Zdaj pa zopet odpiram spravo, tako se za kritiko, vprašanja, komentar prijavite k besedi. Zdaj sem predvsem vprašal, da je že slišal za AA studij. Ja, zdaj, ne? No,
Jaz sem, da je AA School razglašala neke take principe, neke vrste alijanse med arhitektom, med arhitektom in tistimi, ki živijo ne, v, pač v različnih habitatih in tako naprej. In na primer, ne, če greste v Amsterdam, tam najdete recimo tisti New Markt, ne, ki funkcionira kot pač nek klasičen trg, kamor se prinaša pač te produkte, ne, kakšne tržnice. Pač, ne. No in pri tem se najbolj ne zavedate, da če ne bi bilo in AA School in skvoterstva in ne vem vsega tega v 60-ih, 70-ih letih, bi ta AA trg izgledal čisto drugače. Ne AA trg, mislim New Markt. Ne. Tam zgodi 70-ih letih je potekala prava, rekel, opozicijska bitka. Ne. Pač, ne vem, udeleženci tega gibanja, ne, za ohranitev New Markta in pač, ne vem, investitorji, ki so videli veliko vrednost v tistem in tako dalje. Ne. New Markt je en, če bi rekel, velikih primerov, kjer je rekel, zmaga bila na strani, ne vem, civilne družbe in tako dalje. Tako da, kaj zvem, tukaj ste rekel, da je vprašanje, če to možno ponavljati. Mislim, ste rekel, da ne. Jaz mislim, da ravno ponavljanje tisto, kar je vdelan, rekel, sam princip, ne, tega, ne vem, če to je estetski princip, ampak je nek princip, kako bi rekel, ki se z svojim ponavljanjem odziva na zmeraj na ponavljanje tudi kapitalskih. Ne znova, kako bi rekel, ker s tem, ko vi greste, recimo, ne vem, kaj so tle mislili dela, da so mislili dela politični, kaj, poslovni centra, ali, ne vem, ne? Mislim, da v Bordeaux, jo? Umetnostno galerijo, ja, tle. Ne, vedno je šlo samo za obnovo trga. A ja, aha. Po mojem, da gre, ne gre niti toliko za neko aktivistično pozicijo, ne, mi nočemo tukaj nebotičnika, mi hočemo trg za ljudi, vedno je šlo za trg za ljudi. Meni se zdi, da je to mogoče celo bolj povedno v tem. Ne? Skratka, vedno je šlo za ta trg, ki bi ne bi ga prenovil, pa mu dajo novo podobo. Samo da pač bi bila tukaj ta radikalnost v tem, da se ta nova podoba ni izvedla. Ja, ja. Če lahko samo mogoče repliciram, gre za to, da gotovo je skvoterstvo imelo močen vpliv od 70-ih. Naprej. Samo vedno se mi zdi, je igralo vlogo neke alternativne pozicije, ki je ravno s to alternativno pozicijo ustvarjala spet eno alternativo pač kot vse možne druge na trgu. Ne. Mene zanima, a se da naseljevati prostor kot mainstreamovsko dejanje. Skratka, verjetno kot inkluzivno v obstoječi ekonomiji, ne kot reakcija na obstoječo ekonomijo. Ne. To se mi zdi, da bi bilo lahko subverzivno, ne kot aktivizem. No. Tako, mogoče v tem mislim. Ali bomo pojasniti to, kar mi jasno, kaj se te mislim. Mislim, to da je skvoterstvo kot alternativa, vse to je logično, glede na to, da živimo v družbi, kjer je vse privatizirano in te izbiraš na ta prostor, valjda da je to alternativno dejanje. Zdaj, kaj to pomeni? A je to socializa, potem v čem ti govoriš, ne? Kot mainstream, ne? Ja, verjetno še za nekaj tazga, zato ker, mislim, gre za to, da bi, recimo tako, no, skvoterstvo se ponavadi odvija na ostankih produkcije, ne? Skratka, naseljuje ševinja, pa naseljuje pač smetišča, skoraj da dobesedno. Tisti, kar ni vpleten v vsakodnevne ekonomske odnose. No, če bi bili vsakodnevni ekonomski odnosi pogojeni z njihovim naseljevanjem na skvoterski način, ne, bi ta preplet lahko postal zares radikalen, po mojem. Da. Zdaj, kako bi bilo to možno izvesti, seveda nimam pojma, ampak po mojem, da če bi se recimo neko ekonomsko vrednotenje gre mogoče za to, da ne bi šlo več na pristajanje ostankov
procesa, no? Ostankov ekonomskega procesa. Skratka, če bi potegnil vse ostanke tudi v habitacijo, recimo, potem bi mogoče bil ta pretres, da nimaš več zaloge stvari, ki jih ne rabiš, s katero oteguješ ponudbo, ne, in povzročaš povpraševanje, bi mogoče imel lahko realne učinke na naseljevanje. Pa sem približen odgovoru. Mogoče da vam nadaljevati. Se upravičujem organizatorju, da sem odpela, da jaz sem zelo nevaren, kot smo rekli. Se slišma? Ja. Meni je bilo zelo všeč, to mi ste povedali, in to mi je eno drago pripravo. In vi ste v oblikah supresivnosti na kulturi, ki so možne. In ste rekli mi drugi risani na papirju, da to ne. Spomnim bi vas, da ste gotovo to poznate, na tipo skupise oziroma na ta dela, ki so na 10 letih narejena zlasti na Mađarskem. Ne, ki se potem ponovijo v 80 letih, ki smo pri Gabriju Bachmanu. Ne, če poznate. Nisi to dobro slišal ime. Gabor Bachman. Ne, nisem poznal. Ja, Gabor Bachman je bil mađarski arhitekt, oziroma ne, mađarski arhitekt, ki je v 80 letih izpeljal nekaj, kar je imenoval arhitektura ničesa. Arhitečka, flat. In ki je potem tudi razstavljal na Veneškem generalu. In na ove skupišče, ki je Pelaja Škaša, ki je mađarski avantgardist, ki je pa začel za arhitektura, smo čukaj imel na papirno arhitekturo. In je v bistvu to predstavljalo neko hibridno obliko ustvarjalnosti, recimo med likovno umetnostjo in pa pravom. Ja, velik, recimo še bolj zgodni primeri nekih radikalnih, recimo vizionarskih projektov, se pravi arhitekturni projekti, ki so obdržali to oznako vizionariti, so ponavad tisti, ki niso bili nikoli realizirani. Skratka, tisti, ponavad je bilo arhitektovo delovanje, če ni želel biti odvisen od obstoječih ekonomskih možnosti, omejeno na papir. In tam je cela plejada dosti fascinantnih projektov, samo zdi se, da izpolnjuje bolj neko svojo ikonsko funkcijo, no, kakor neko realno, nek realen vpliv na arhitekturni razvoj, lahko pa da se muto. So pa definitivno fascinantne. Še zadnje vprašanje. Glede na to, da ste rekli, da ste arhitekt, pa če ni preveč osebno vprašanje, katero pozicijo ste pa vi izbrali znotraj tega sistema, da bi tudi kot teoretik zgolj ali tudi kot praktik in če ne, zakaj ne? Hvala za vprašanje. Poskušam delovati kot teoretik in kot praktik v enem. Zanima me, koliko časa bo to vzdržno. Nobena izmed pozicij ni zelo vzdržna trenutno. Ampak mislim, da skoraj da ni druge rešitve, kot kombinirati oboje naenkrat. Zato, ker teoretična pozicija je preprosto neozdržna, če vidiš, da v praksi, da so v praksi mogoče neke realne zavere nekih mikropogojev od občinskih politik do naročnikovih zahtev na zanimiv način omejujoče. Skratka, diskusija mora biti v znotraj. Mogoče je to podobnost z arhitektom, ki sem ga omenil, po tretjo točko, Francom, da gre za to, da je ta konflikt mogoče zelo produktivno rešiti znotraj enega samega človeka najprej. Skratka, da ne moreš zavzeti udobne pozicije alternative ali pa udobne pozicije zastopati neko umetniško avtonomijo in se potem sklicovati samo na ročnike pa zahtevo storiti tako in tako, jaz sem pa dvignil roke. Ne. Če združiš vse pozicije znotraj sebe, ne moreš dvigniti rok, ne, oziroma, če jih dvigneš.